Ljudje in ljudine, poslušate 185. epizodo in prvi velikonočni special podcasta Obot, podcasta, v katerem za vas gledamo, spremljamo, beremo, preizkušamo in poslušamo serije, filme, risanke, špile in knjige vseh žanrov, od F do Z. Obot, obok, odpusti diletantom, tako kot skoraj vedno, Mito Gegić, Servus, Igor Harp in Aljoša Hlamov, tokrat brez gosta, razen tistega, ki je vse posod naenkrat. Današnja posebna epizoda je torej posvečena velikonočnim filmom, ne boste verjeli, in sicer bomo podrobneje obdelali dva, to sta Christosov Passion oziroma The Passion of the Christ iz 2004, film letos praznuje 20 let, ter Brianovo življenje oziroma Life of Brian 1979, se pravi, ta film pa praznuje 45. Hvala, Igor je takoj videl mojo zadrego in mi je uskočil 45 let, se pravi. Lepo. Če torej omenjenih filmov še niste pogledali, potem za vas velja pošteno opozorilo, da bomo o njih govorili brez zadržkov, torej z vsemi kvarniki, zato si jo morda najprej pogledajte, preden poslušate dalje. Če pa ste filma že pogledali ali pa jo niti ne nameravate gledati, potem pa naribajte hren in si ga natrite v oči, ter se odpravite z nami na križev pot. Maestro, ena cerkvena. Zdaj bi mogli v bistvu en tak cerkveni koral, veš? Ja. Neko harmonijo s njim. Gregorijanski. Ja. Ne vem, ne znam. Jaz še manj, sem tebi prepustil skupaj. Okay. Kratka, filma, ki jo delamo danes, sta Christosov Passion in Brianovo življenje. Žanri, ki jih bomo obdelali, so torej verski oziroma religiozni film, zgodovinska drama, epska, biblijska drama, mučilka, komedija, zgodovinska komedija, verska komedija, če to obstaja. Sure. Ja, vidva že veste. Ustvarjalci so producent, režiser in soscenarist Mel Gibson, je Christosov Passion skratka delal, poznamo ga po Braveheartu kot režiserja namreč iz leta 1995, pa Apokalipto 2006 recimo. Medtem ko drug film pa so zaigrali in napisali v komični skupini Monty Python, ki jo sestavljajo Graham Chapman, John Cleese, Terry Gilliam, Eric Idle, Terry Jones in Michael Palin. Režiral je Jones, ki je med drugim režiral tudi Monty Python and the Holy Grail in Monty Python's The Meaning of Life. Tako da. Holy Grail je so režiral z to drugim Terjem. Tako imaš prav. Ki se je odločil, da tega ne bi počel več s temi ljudmi, ker so tečni. Okay. Reši igrako, pa da jim razlaga, kaj naj delajo. Okay, tle imamo četrto točko, ki je pa vir franšiza in je nekdo lepo napisal, Igor, da imam svetopismo, to je največja franšiza vseh cajtov. Ja. Za marsikoga edina. Mislim, zdaj kak pač gledaš, lahko rečeš, da je Torah, ne, že izvirna franšiza, Ja, ali to je, pa okay. Isto je prequel, ja. prequel. Pol pa imamo še fanfiction, ki so ga mormoni dali zraven. Pol pa imamo še apokaliptičen žanr, razodeti. Tako? Ja, to je že del Svetega pisma. Ja. Ja. Skratka, sej svetopismo je v resnici izumilo kar nekaj žanrov, tudi erotično poezijo, tudi recimo, ko se je napajalo s pravljic in to imamo veliko žanrov, tako da tudi nekateri pravi, da je science fiction prvi izvor in science fiction je Biblija na nek No, način. mislim, si imel že predtem Gilgameša, ne? Ja, seveda, imaš tudi tam. Ja. Ker tale, kaj je že tista kočija od kaj je že Elije, ne, tist ne bi bil kot nek vesoljska ladja oziroma nekaj. Ja. Ali pa je kdo kako pokvarjeno. Okay. Leko spel. Šli bomo najprej še mali igralce pogledali, sem omenili bomo, ker tukaj zdaj ni nekaj, ne vem kaj. Pri Monty Pythonih smo bolj ali manj vse glavne že zdaj povedali, vsi, ki skratka so napisali film, so tudi zaigrali v njem v različnih zelo zanimivih vlogah. Drugače pa Jezusa v Pasijonu igra Jim Caviezel, ki smo ga nazadnje zdaj gledali v temle filmu, kako je že bil naslov? Zvok svobode. Tako, Zvok svobode, zelo katoliško. In pa med znanimi je še Monika Bellucci kot Marija Magdalena in Mito ti bo povedal, odkot je Rosalinda Celentano, ki igra Satana. Celentano, se vračam. Čerka Adriano Celentana. Okay. En taki mislim,
Prisoten je bil v jugu prostoru, je pa italijanski zvezdnik, je imel pop hiti, če pa filmska zvezda je bil. Tak, Bud Spencer, Terence Hill, hvala, pa Adriano Celentano. No, mi smo ga kar precej gledali, no, tako da mi je znam. No. Ja, to. Poglejte si ga, he's a cool dude. No, super. Drugače pa mislim, gre to produkcijo pohvaliti, ker je ogromno evropskih igralcev najela tudi tale Maja Morgenstern, ki igra Marijo. V glavnem Italijani, Bolgari, Romuni in to že preden je bolgarski pa romunski film nekaj naredil. Mislim, tako da zdaj je tudi pomagalo dvigniti to raven produkcije po celi regiji tu naokrog. Okay, film posnet v Italiji. Tako v Materi, v glavnem igra tole Jeruzalem, igra Matera. Drugače pa, da ne pozabim, jaz sem ga spregledal nekako se mi zdi, ampak v tem življenju, v branem življenju je tudi George Harrison. Ja. Za vse ljubitelje Beatlov. Ja, pa res. Točno. George Harrison je drugače glavni financer tega filma. Ja, ker so vsi studiji, ki bi bili pripravljeni dati Pythonom denar, da naredijo karkoli, ko so razložili, zakaj gre štorija, rekli ne hvala. Potem pa je George Harrison rekel, ok, jaz bi pa rad videl ta film, imam ogromno denarja. In Beatli so večji od Jezusa, tako da. Ja. Pa zdaj vidim, da tukaj v seznamu si spustil, to gospod bom pol pogledal, tole, ki igra glavno žensko vlogo. Ona je revolucionarka. Ja, ona je potem postala županja Aberystwytha, kar je kraj v Walesu. In takrat, ko je postala županja, je ena od prvih stvari, ki so naredili v tem kraju, da so odprepovedali Life of Brian. Okay. Ker je v ful državah, tudi na Irskem recimo, je bil ta film zelo dolgo prepovedan in v delih Walesa, ker deli Walesa so katoliški. Ampak ko je pač ona kot zvezdnica tega filma postala županja, so rekli, ok, te pa gremo gledati nago županjo. Okay. Ja. Ti volilci so vedno gamat, res. Tudi če te izvolijo, se ni zanes na njih, res. Ok, skratka imamo danes dva filma, zelo podobna filma, oziroma... Ja, ampak tudi nasprotna, to hočem povedati za enega. Da ga potunki, to je Igor razbral. Komplementarne sta na več načinov. To je ful zanimivo. To boš cel esej. Zelo dobro bo razložil pol o tem. Jaz sem hotel reči, da imamo tukaj skratka en film, ki je marsikje bil prepovedan. Jaz upam, da danes več ne, no, ampak nikoli ne veš. Ja, seveda. V več muslimanskih deželah je še vedno prepovedan, zato ker je Jezus... In tudi Pasijon je tam prepovedan, zato ker je Jezus za muslimane prerok in ni dovoljeno uprizarjati ga na filmu ali slikah. In posledično sta ta oba filma, mislim, da v Maleziji ali še enih par teh državah prepovedana. Zdaj pa ne vem, kak je za Saudsko Arabijo pa tak dalje, ampak iz teh vzrokov so prepovedani vsi to vrstni filmi. Life of Brian pa je bil prepovedan v mnogih katoliških državah kot žaljiv do katoliške vere. Tako. Za drug film, skratka za Pasijon, pa se je dolgo govorilo, da ga je požegnal sam papež, kar se je sicer izkazalo, da ni čisto res, no, če sem jaz prav razumel. Mislim, niso se nikoli zjasnili, ne vejo nekaj. Ampak papež ne bi ga pa pogledal, no, to pa. Kjer papež pa bil takrat? Mislim, da je vraci. Ne. Pavel je bil. Pavel? Res Pavel je še bil. Ratzinger je bil čist malo. 2-5 je Ratzinger nastopil točno. Tako da še Pavel pogleda tega. No, ampak medtem ko Brianovo življenje pa so požegnali John Paul, Ringo in George. Dej. Sveti štirje kralji. A to danes bojo ti joki? Ja. Okay. Eno temo pa moramo imeti. No. Ok. Skratka, Igor, obnovi nam zgodbo za tiste, ki še nikoli niso slišali za Jezusa Kristusa in ne vejo, kaj pomenijo jajčka, ki jih barvajo, in potice, s katerimi se prenajedajo. Razloži folku, kako se udari v prst s kladivom, ko reče Jezus, odkot ta vzklik. Zdaj, če smo pri Veliki noči, pač imaš še en folklorni del, kjer je katoliška cerkev, pa tudi druge ločine, pobrala ful poganskih elementov, zato da so pritegnili ljudi in
so si izmislili, kako so te stvari vezane zraven. Oziroma niso, ker zajci so velikonočna stvar, pa ni nikjer. Dočim to z barvanjem jajc, hrenom, šunko in tako dalje, pa je cerkev potem na neki točki rekla, rdeča jajca so kaplje krvi, hren so žebli, šunka je Jezus, kar se mi zdi malo žaljivo, ampak nisem si teh stvari izmislil. Kakorkoli, ne glede na to, pač velika noč je glavni krščanski praznik in je povezan s vstajenjem Jezusa Kristusa, da pa pridemo do vstajenja, moramo iti skozi pasijon. In torej, da obnovim zgodbo filma Kristusov pasijon, ta bolj ali manj sledi evangeliju po Janezu, tega najdete v Svetem pismu. Če nimate Svetega pisma, je tudi online. Lahko preberete tudi, mislim, da se najde. Je pa ravno kar šla ena nova verzija Svetega pisma, ki se drži jeruzalemske izdaje in pravi, da je dosti bolj natančna in tako jaz sem si jo naročil in čakam še, da... On primerjal za svojo kopijo iz 54, ki je trenutno najširša, najobsežnejša ekumenska izdaja slovenska. Drugače pa na biblija.net so vse verzije gor, pa se je izkazalo tudi kot odlično prevajalsko orodje, zato ker lahko primerjaš iste besede, kako so se razvijale skozi čas, oziroma fraze. Skratka, pri tem pa film poda dogodke, začne z molitvijo na Olični gori, potem gre prek Jezusove izdaje, aretacije, sojenja, bičanja in potem križanja oziroma še prenašanja križa. Odkot je pač, da nosiš križ, fraza. Linearno zgodbo tole občasno presekajo prebliski na druge znane Jezusove dogodivščine, kot so Zadnja večerja, to, da Marijo Magdaleno reši pred kamenjanjem, kdor je brez greha, naj vrže prvi kamen vanjo. Pričemer te fraze ne izreče, tega ni not, samo vidimo, da oni pač se poberejo proč. Pridiga na gorje, ki je grozno posneta. Gibson se trudi režirati veličastno, ampak je preveč zavezan čist natančnosti izvirnika, da bi naredil z tega karkoli prepričljivega ali pa zanimivega. Zlobci pa so skoraj komični, oblačila so neponošene, to me ful moti, da filmi iz 90-ih, pri čemer mogoče izstopa tale, ko ga bomo še delali western, Pleše z volkovi. Tam zgledajo oblačila tako malo, kot da jih je nekdo res imel. Drugi westerni iz 90-ih pa izgledajo vsi, kot da so glih kar iz salona prišli, vsi imajo urejene pričeske in to je tudi ful problem pri tem filmu še vedno. Razen Jezusa pa par ljudi tam, ki imajo tako malo raztrgane tele rjuhe, karkoli imajo oblečene halje, imajo vsi ostali tunike, imajo vsi ostali čist nova oblačila, tako sveže zašita skupaj in ful urejene pričeske. Velika noč je bila, ljudje so se zrihtali. Ja. To. Zdaj pa Caviezel tudi ne zna glih dobro igrati, to se ful vidi in pol postane karikatura, sploh kot sem rekel prej, tale pridiga na gori je pol pa me zelo zanimivo se zdel, da je noter Satan. Zdaj Satan je omenjen v Bibliji, ampak tukaj se tam hodi naokrog pa gleda Jezusa. Ampak s tem se mi zdi, da namiguje, da vse hude stvari, ki se dogajajo, da so v bistvu on vpliva na farizeje, da on vpliva na te rimske vojake, ki mučijo Jezusa in da torej ni svobodne volje. In to se mi zdi pač iz enega verskega, filozofskega stališča zelo velika napaka tega filma. In me prav čudi, da niso vam padli bolj ljudje, ki se ukvarjajo s teologijo, ker... Dajmo vrednotenje za pol, dajmo še zgodbo povedati. To je zdaj, v bistvu, to in potem ga križajo in umre in... Jada. Bičajo ga, ko ga bičajo, je grozljivo, tam ona koža leti naokrog in vse to. On je cel v make-upu, eno oko ne vidi, pol nosi tist križ, pade, vsake toliko, Simon iz Cerene mu pomaga.
Pol ga dajo gor na križ, pol ga prebodajo, na koncu se vlije križ po vojaku, mu v oko špricne, kar se mi je zdelo tako. Okay. In potem umre in ga dol vzamejo in je neurje in je pijeta. Čudovito, tako da bi en TikTok. Ja. super, hvala. Igor, kaj pa Brianovo življenje? Brianovo življenje pa zgodba sledi Jezusovemu sodobniku Brianu, ki ni nič posebnega, ampak po spletu na ključi vseeno pristane na križu. Zdaj, kot sem napisal, Short the end. Je urnebesna komedija, ampak skozi metafore pa da družbene kritike. Urnebesna, ja. Pa da fulene družbene kritike pa religije pa to, ampak Brian basically začne se z rojstvom, trije kralji, narobe pridejo in pol grejo dalje, k sosednjo štalco, kjer pač Marija rodila in je Jezus. Potem pa je Brian star 33 in ne ve, kaj bi počel sam s sabo, živi še vedno pri mami in se zaplete z teroristi, ki so... No, čakaj malo. Teroristi. Birokrati. Borci za svobodo. Ja. Tako. Nesposobni. Halo, prosim. V teh časih, Igor. Palestinski borci za svobodo. Okay, ja. In oni bi se samo menili o tem, kaj bi delali in ne bi nič naredili. Brian pol pristane pred Pilatom. Salonski levičar, veš. Ja. Brian pristane pred Pilatom, ki ima govorno napako in povabi še prijatelja Bigusa Dikusa, kar je, mislim, da je tako po eni strani. Zdaj o snemanju pasiona, Kristusovega pasiona je ful legend je o tem, ka Vizla je dvakrat udarila strela. Enkrat med snemanjem Pridige na gorje, enkrat med snemanjem križanja. Ja. Okay, pa še par drugih. Še par drugih so udarili strele. Ja. Mislim, glede na vse, kaj so zgodbe, kaj se je hudega dogajalo, jaz mislim, da kao hinta se, da je tu nekaj več, ne? Ampak jaz bi rekel, da varnost pri delu ni bilo poskrbljeno. Ne? Tu zdaj ne greš na vrh brega, da je ljudi gor na križče in je vihta. Just saying. No, skratka, te ljudje, ka Vizl si je zelo moramo, ko je mogel križ nositi, pa tak dalje, ne, te ljudje so trpeli, ampak po drugi strani, ne, pa ljudje, ki so snemali Brianovo življenje, tisti statisti, ki so morali ne past smeh med tem, ko je Palin govoril o Bigusu Dikusu in se pretvarjal, da ima govorno napako, mislim, da oni so bolj trpeli, ker tiste scene, kako oni ljudje zadržujejo, da ne padejo v smeh, heroj. Skratka, Briana potem obsodijo na križanje, kako pak, in potem ga že 6-krat skoraj rešijo, ampak ga ne, in film se legendarno zaključi z sceno, kjer Eric Idle začne pet Always Look on the Bright Side of Life. Ja. Kar se mi zdi, da je ful boljši moto za religijo kot pijeta. Veliko si je trosil tlej, Igor, bomo šli počasi in sistematično, ampak jaz moram eno stvar mogoče tukaj povedati, jaz sem doskrat slišal že prvi komad, preden sem videl film, valjda, ker se je komad vrtel po radiju in tako. In jaz sem bil vedno prepričan, da je to pač komad, ki je nekdo pop skupina izvaja, pa je v filmu, pač ga zapojejo za forum. Šele pa sem skužil, ne vem, ko sem bil starejši, to je seveda originalno filmski komad, ki so ga vrteli in tako. Ker je res tako super komad. Erik Idle obvlada. Ja, obvlada. Ok. Kje bomo zdaj začeli? Kaj če bi začeli z disclaimerom? Ok, s katerim disclaimerom? A si veren? Ne. Ti? Ne. Jaz tudi ne. Mislim, ateist sem. Ja, ok, jaz tudi. Pa ti? Jaz sem ateist. Ja. Nismo, a si antiteist? Ne. Jaz nisem. No. Kaj to pomeni? Ja, da si nasprotnik vere. Da si nasprotnik vere. Če so ljudje zadovoljni s tem, v redu, dok se ne spravijo pobijati ljudi, ki drugače menijo. Veš, kaj se mi mogoče pomembno, ravno ta disclaimer, mi bomo marsikaj danes povedali, zdaj, če bo to folku všeč ali ne, je druga stvar, ne? Ampak veš, da samo veš, da karkoli rečeš, da veš, ne verjamem v Boga,
Nek mitološki lik je tlele, kao zgodba, ki je biblična zgodba. Ne? Ja, čakaj. Kao Jezus bi naj bil zgodovinski lik, pa se skozi zgodovino tlele napletl pa napisal malo morje knjig, malo morje zgodbic in malo morje filmov. Karkoli pa če rečeš tukaj zdaj je v bistvu res stvar interpretacije, tvoje osebne vere in levo, desno. Zdaj pač nismo pa antiteisti v tem smislu, da bomo za neki disali od levo nulo. Ne, jaz bi še samo eno stvar rekel, da meni se zdi, da čeprav ne verjamem v Boga in te fore, se mi pa zdi Sveto pismo podobno kot mnogo drugih stvari, polno enih zelo pomembnih filozofskih dognanj in napotkov in razprav, ki so koristile pri razvoju človeštva v to, da smo boljši ljudje. Zdaj, da to vero nekateri izrabljajo, zlorabljajo za neke slabe stvari, glej, ni prvič, da se to dogaja, ni edini tekst, s katerim se to dogaja. Menim pa, da Biblija kot taka ima en kup ful zanimivih stvari in tudi zgodba Jezusovega pasijona ima en kup pomembnih stvari not in menim, da Mel Gibson temu ni kosno. Ok, ja, to dobro je stočnica. Okay. No, jaz moram reči, da jaz sem bil včasih zelo veren. Oziroma sem bil veren, ko sem bil mlajši, ampak pač, ko sem začel dvomiti, pa mi niso znali tega dobro pojasniti, sem pač to vero predvsej izgubil. Sem pa pač, bral Biblijo in prebral sem jo, mislim, da vsaj ne 2-krat v življenju, kot otrok seveda tudi tiste otroške Biblije, pol tudi pač pravo Biblijo, no, skratka. In tudi moram reči, da sem bil vedno fasciniran z Jezusom Kristusom. Meni je zdaj žal, da mi ni ratalo pred tem podcastom pogledati Zadnje skušnjave, ker roman Nikosa Kazantzakisa, Poslednja skušnjava, mislim, da je Jezusa Kristusa, da je cel naslov, je eden mojih najljubših romanov. In tudi je tisti roman, zaradi katerega sem jaz začel brati zahtevnejšo literaturo. Sem šel od žanra tudi klasiki, ker je bil prvi roman, ki se mi zdel, da me nagovori, in jaz sem blazno fasciniran nad zgodbo Jezusa Kristusa in njegovo radikalno teologijo oziroma filozofijo, v kateri vidim zelo veliko tega, kar tudi jaz sam verjamem kot socialist. Skratka, da je treba dobro delati za druge, v nek radikalni pacifizem, do neke mere bi zelo rad, vsaj načeloma recimo verjamem v to, da nasilje nikoli ni pravi odgovor. In se mi zdi, da tukaj absolutno danes govorimo o filmih kot tudi malo kot o žanru biblijskega filma, ampak predvsem kot filmu, kot umetnosti in se ne spuščamo. Jaz recimo danes ne bi izgubljal dosti besed o tem, a je zdaj v resnici Jezus 4-krat padel na poti s križem ali samo 3-krat po luku, pa 2-krat po unem. To mislim, da je irelevantno tukaj. Jaz mislim, da tukaj, zato je bilo moje prvo vprašanje, ki bi ga postavil, kako sploh gledamo mi, ki smo neverni te filme in kako jih ocenjujemo. Ker meni je zelo fascinantno, to smo se že malo pogovarjali, pa nakazali na to, ali vidva mislite, da je, recimo zdaj, če smo, večinoma bomo vseeno govorili, jaz mislim, da o Gibsonovem filmu, ne? Ali vidva mislite, da je Gibson vernikom dal to, kar bi vernik želel od tega, se pravi, a jim je prikazal pasijon kot neko religiozno izkustvo, a ima ta film, kaj bi jaz rekel, nek občutek religioznega izkustva, ki se mu ga recimo, da mi priznamo, ne moramo približati. A se vama zdi, da je to možno, da je to možna poanta, recimo, da pač mi nismo ciljna publika tega filma in ga zaradi tega v celoti ne dojemamo na isti način, no, kot ga nekdo, ki je veren, pa mu to veliko pomeni. Ni samo s tem povezan, ampak je s tem povezan tudi, da smo videli dosti drugih filmov. Ne? Ja, seveda. Ker pač, ko vidiš sceno bičanja, ne, ti zaštekaš kot nekdo, ki se ukvarja z žanrom, da torture porn in lahko celo z današnje perspektive rečeš, torture porn kot tak se pa nanaša na vojno v Iraku, ki je bila takrat na polno in kjer so ameriški vojaki mučili te, ampak tukaj ne vidim te povezave, da bi Gibson že videl to. Gibson je pač šel po Bibliji in je šel to prikazati, zato ker je ne nazadnje mogoče že videl, da drugi filmi tudi to delajo, ne? Na tak način, s temi tehnikami. Ampak
Jaz se spomnim, ko je film ven prišel, ga je ena prijateljica od moje mame šla gledati in sem se pogovarjal z mamo o tem, ker moja mama je bila verna, pa ta prijateljica tudi. In ona je bila mnenja, ta prijateljica od moje mame, da ta prikaz trpljenja, ki jo je čisto šokiral, da bolj razume, kak fejst je Jezus trpel. Aha, ok. Recimo, zdaj, jaz kot nekdo, ki je videl full horror filmov, tega ne morem videti, ampak ona najbrž ni videla enega horror filma proper v lifeu. Tako da imamo tu en disconnect, ki ni samo povezan z religijo. Ne, imaš prav, definitivno jaz mislim, da je povezan tudi malo z žanrom. In absolutno, recimo, je ta film prišel, sprejete 2014, smo rekli? 2004. Absolutno je prišel v nekem času, ko cele generacije niso videvale biblijskih spektaklov v kinu. Ne? In da mogoče niti niso tok žanra tega vajnega in je bilo za njih to nekaj novega. Ne? Ja, mislim, v tej točki se lahko strinjam. Mislim pa, da Gibson je imel mission. On je trdil v intervjujih, da želi prikazati to trpljenje kao zelo direktno, zelo preko body arta. Jaz ga tako berem. No? Vprašanje, če je zdaj vprašanje, ali smo mi pravi naslov za takšne filme ali ne, je mogoče celo malo postranski. Jaz upam si trditi celo to, da zgodba o Jezusu, ki bi naj bila globalna, je lahko brana na ta teološki, ekumenski ravni, torej zgodba o sinu / Bogu, človeku, ne, in lahko se interpretira potem na dva načina, kot tako si ti, Igor, rekel, ne, na body horror ravni ali pa pač na teološki ravni, to je tisti glavni smoter vere, ki nam odrešuje grehe, oziroma Jezus, ki se je žrtvoval za to, da nas odreši grehov. In mislim, da je tudi zelo zmešano, pa nejasno potem interpretirati, zapletam se, ampak a veš, Mel Gibson je imel propagando, imel je DVD-je, ki je pošiljal v cerkve, to je bil cel mission, da so lahko v bistvu potem cele trume vernikov prifurali noter v kina. To je bil en najbolj dobičkonosen tujejezičnih, če zdaj aramejščino smatramo kot tujejezični jezik, najbolj uspešen takšnih filmov. Za vernike je to bil boom. Totalen boom, ker so pač lahko, mislim, da so nekaj podoživeli. Mislim pa, da za nas, nevernike, pa je mogoče nek drug level, mogoče body horror, mogoče body art, performance art. Da bi ti gledal na bičanje kot performance art. Ja, jaz mislim, da... Zanimivo. Jaz mislim, da dejansko ne moreš... Jaz osebno, ker se preko arta sem skušal, da v 60-ih, 70-ih, 80-ih si imel malo morja tega body arta. Naštel sem potem Kraj Zdrdena, pa ene Niča, Herman Niča, avstrijski umetnik, ki Passion preko 6-dnevnega gledališkega performansa povzame Kristusov Passion. V Passionu bi se ne zgodila transformacija preko trpljenja. Zdaj pa, a to pristopaš kot vernik zraven, ali pa tu kot normalen homo sapiens, ki pač razume trpljenje sočloveka, sta dva različna branja, hkrati pa tudi ne, in je zelo zmešan message. Mislim, ni tako jasno ločiti, jaz nisem pravi naslov, to sam za vernike, in je tu neka pika ali podčrtaj. Jaz ne mislim v tem smislu, jaz sem hočem reči, da drugače vidiš ti ta film. Absolutno si ti upravičen, da gledaš vsak film. Mislim, če si ti ciljna publika ali ne, to ne mora brigati. Če si cinik, se te romantična komedija lahko dotakne, če veš, da bo ta na koncu skupaj pristala, pa se ne. Ja, samo stvari grejo globje, pa nočem za Jordan Peterson tle izpast, ampak res ne. Ampak del zahodnega, ali pa osnova zahodnega kanona, literarnega, je pač Biblija. Je pač ta mitološki lik Jezusa, niti ne historičen, političen lik, je pač osnova marsikatere naše literarne zgodbe, narativa in tako naprej. Tako da Gibsonov, mislim, da plus in minus v tem filmu je dejansko bil zanašanje na ta veliki globalni mit Jezusa. On se v bistvu,
ker oklesti kontekst celotne Jezusove zgodbe in ga zoži zgolj na pasijon, na trpljenje samo, mu je plus to, da dobiš nek grob, robat realizem trpljenja, pa Jezusovega pasijona, hkrati pa neko počlovečenje za kao kvazi božji lika. Veš, kaj mislim? Zmešan message je, ne? Ja. Ki, ne vem, mu gre hkrati uprit, hkrati pa ne. Zdaj, jaz sem Biblijo tudi 2-krat prebral, ne? Jaz sem tudi do Phaila prišel, no? Niti ne do Birme, ne? Meni Jezus kot lik mi je tudi zanimiv, ne? In ta film, moram reči, da mi je težko gledati ne zaradi body horrorja, ampak zaradi tega, ker je šel tako daleč v tem svojem oklestenju pa robatosti, v tej surovosti do tega mitološkega lika. Ne? Zdaj ne vem, če bi najbrž živel v helenistični Grčiji, pa bi mi nekdo Herkula ali pa Mitro prodajal, ne? Pa bi videl neko gledališko igro na ta način, bi se najbrž podobno počutil. Ne? Zdaj, veš, moje glavno vprašanje bi se mogoče zdelo drugače, kao, ne? Mislim, da je Mel Gibson vseeno skušal prestopiti mejo od vernika k neverniku. Ne? On je imel mission, imel je agendo. Jaz mislim, da ja. On je bil vzgojen v neki tradicionalni katoliški veri, ki celo zavrača ki celo zavrača modernističen krščanski nauk, ne? In se v bistvu tukaj zraven zmešano nekaj dost groznih antisemitičnih bullshitov, ne? Ampak on pa mislim, da je imel vseeno neko iskren namen kao povzeti pa povzdigniti to trpljenje na nek next level, ki bi celo, to je moj point, celo znal nagovoriti nevernika. Ne? Ja. Zdaj, a mu je to uspelo, ne vem. Jaz mislim, da pri meni ne, ker pač nisem še vedno tle, kjer sem, ampak glavni point se mi mogoče zdi to, da pač kao, se njegova odločitev, da Jezusa prekaže zgolj v realistični luči, v tem človeški luči, zdi boljši point kot pa vsi ostali, če ga kontrastiram z ostalimi pasijoni ali pa Jezusovimi zgodbami. Ne vem, kaj mislite? Ja, meni se je zdel to, kako Jezusa prikaže, še do neke mere. Zdaj pa pač je to, ko ti bereš knjigo in potem vidiš interpretirano. Ne? In se mi je ful zdelo, recimo tisto, naj gre ta čaša mimo mene in vse to, tukaj preveč dramatično. Ne? Ampak to so res podrobnosti. Jaz imam dosti večji problem, kot sem prej rekel, s vsemi okrog. S prikazom farizejev, s prikazom rimskih vojakov, ki niso sadisti, ki meni res ni jasno, zakaj, tako kot je ta film posnet, meni ni jasno, zakaj. Zakaj oni to počnejo? Zakaj se oni izživljajo nad njim? Pa recimo tam, ko je scena, tisto mi je bilo najboljš, Simon iz Cirene nosi on križ in potem Jezus pade, ne vem kolkič. In potem ga oni začnejo bičati. In Simon iz Cirene, ki so ga prisilili, torej imajo oni moč nad njim, po peni gre do njih, reče, zdaj ga pa nehajte teps, če ne, bo jaz ne vem več nosil. Pa tak, stari, a si bil do zdaj mnenja, da je to tvoja odločitev? Jaz, glede na to, kak je film posnet, nisem bil mnenja, da je bila to tvoja odločitev. Je bila to nekaj, kar so te prisilili. In za ljudje, ki so te prisilili, boš jih ti šel nadred. Bravo, imaš jajca. Ampak vseeno, film mi ne predstavi te družbe realistične, dovolj realistično. In s tem, ko on Satan hodi naokrog, ti da vedeti, vsi se tako obnašajo, zato ker jih Satan v to sili. To se mi pa zdi narobe, čiste z teološkega vidika, da kako se bo Jezus pokoril za naše grehe, če je Satan tisti, ki je povzročil trpljenje in ne mi. Jaz tu se ne strinjam, sorry. Povej. Satan je prisoten, tle imaš ta hčerka od Adriana Celentana, ne? Mislim, da je zelo zanimiv. Vizualno je super, to, kako se pojavi. Sploh prisotnost, vizualna prisotnost Satana je noter zelo zanimiva. Ne? Tudi ona mala deca, ki se pačijo, pa nekaj spake ratujejo, ne? Tudi kako Judeža preganjajo, ne, že ta kontrast nedolžnosti, ki potem krivca, ki ni več nedolžen, bla, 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 in tako naprej. Ampak mislim, da Gibson je zgolj želel kontrast postavljati, ne. Kontrast, ki je zelo enodimenzionalen in tu je njegova glavna napaka. Zdaj, po drugi strani si ne znam predstavljati, kako bi bilo, če bi on bil politično korekten ali pa da bi začel vključevati vse te različne židovske struje pa konflikte, ki so bile prisotne takrat. Mislim, da film sploh ni point o temu. Ne? A veš, on je dejansko rekel, mene zgolj zanima fetišizacija tega trpljenja. In
bodimo iskreni, to je fetišizacija. Preko obrti, ki jo je uporabil za to fetišizacijo, te od slow motiona do izjemnega, ekstremnega, krvavega uprizarjanja, trpljenja, da je to point. In vse ostalo odpade na periferijo. Ja, no, ampak se ti ne bi zdelo smiselno, da vsaj tisti rimski vojaki, da vsaj jih rajca to, da ga tepejo, ne pa da to zgleda, kot da to počnejo čist random. Ne, oni izgledajo naprimer pijani na pol, medtem ko farizeji izgledajo kot maščevalni. Ja, ampak vseeno niso dovolj plastični. No? Ne, se strinjam, niso. Zato, ker ne smejo biti. Razumeš? Zato, ker drugače bi začelo ropati plastiko trpljenja. Razumeš? Vem, ampak povzročanje trpljenja deluje pavšalno. Kot trpljenje se je zgodilo, let's not deal with that. Ja, ker je to je narobe. Ja, tu je njegova tako sem prej rekel, tu je njegov glavni minus, ker je oropal celotno zgodbo izvornega konteksta. Ne? Ampak kje imaš potem lahko katoliško krivdo? Ta film se ne gre za katoliško krivdo, gre se. Ampak ne moreš imeti katolicizma brez katoliške krivde. Ampak to se mi zdi, da ni point tega filma, da to ni message tega filma. Ta film se res gre na nek način torture porn, pasiona. Zgolj ta srednjeveški pasionski lik pasiona, mislim, koncept pasiona, pardon. Ne? In brati ga na drugačen način, ali politično korektno, ali kao kontekstualno, ali večdimenzionalno, se mi zdi spolsko. A veš? Ja, mislim, ker Gibson kot prvo mi ni takšen avtor, ki bi si znal to, ne vem, mislim, da ne, dejansko, to je moja ocena, mislim, da on ne zmore tega, ampak dejansko v intervjujih lahko slediš njegovo izjavo, da pač kao to je želel povzdigniti na višjo raven, kao da je to ta message, to je ta skrivnost tega trpljenja, ki ti jo bom tle realiziral in fetišiziral, zdaj pa kao, a jo povzameš ali ne? To je njegovo vprašanje, to je vprašanje tega filma. Pa ne rečem, da je uspešen, ne rečem, da je dober, ne rečem, da je kvaliteten, ne rečem, da je katoliški. Govorim samo, da je to. A štekaš? Ja. Ok, jaz bi ene par pripomb dal, samo v tem smislu, ker si dosto uporabil recimo besedo realizem. Zdaj, moramo tukaj jasno povedati, da to realizem je bolj tukaj v smislu tega, da je to zelo verističen prikaz, kaj bi se zgodilo, če bi človeško telo zmoglo preživeti toliko trpljenja, kako bi izgledalo. To v nekem podpišem. Ker absolutno to ni realizem. Ne. On bi bil mrtev po vsem tem pičenju. To ni dokumentar. Tudi, da se razumemo, uradna zgodovina, Jezus ni obstajal kot zgodovinski lik. Jezus je absolutna fikcija. Ne. Ta mitološki lik, ki ga beremo, je fikcija. Ali Jezus kot oseba? Zgodovina ne priznava Jezusa. To so absolutno zadnje podatke zgodovine. Zgodovina pravi, da je Jezus omenjen samo v eni knjigi, ki ni potrjena z nobenim primarnim virom. Ravno včeraj smo eno branje dal skozi, pa vrejo, tu se lahko ne strinjamo, da noben ne reče, da kao ta lik je vstal. Ne, sploh ne govorim, absolutno ni niti zgodovinsko izpričan, ker je samo v neki sekundarni literaturi, se pravi, nimajo pa primarnega vira. In to v zgodovini vedno pomeni, da to nimaš ni dokazan, bom rekel, ni da ni obstajal. Lahko je obstajal tako, kot so včasih govorili, kot so nas učili, da je obstajal kot zgodovinska, ampak zadnje raziskave so pač to postavile pod dvom, zato ker ni nikjer primarnega vira, na katerega se te knjige nanašajo. Če ti nimaš primarnega vira, težko trdiš. Ja, ampak to je zelo visoka letvica. Drugače, a veš, po tej logiki 99% folka na zemlji ni obstajala. Ampak nočem se na te točke zahakljati. Absolutno, hočem to samo reči, ko govorimo o realizmu. Kar mene zmoti pri tem filmu je ravno, bi jaz rekel obratno, meni se njegova po eni strani vidim to odločno, zelo veliko diskrepanco med tem, da on ima človek in človeško to trpljenje telesa, hkrati pa na tem, koliko on zmore prenesti trpljenja. In tukaj mene film zgubi. Mene po 6., 7. udarcu lik Jezusa neha zanimati, ker preprosto on zdrži nekaj, kar je človeško nemogoče, kar absolutno jaz ne morem se poistovetiti z njegovim trpljenjem in ker je to trpljenje traja potem 1 uro
pa približno več kot 1 uro še traja to trpljenje in je preveč. Jaz mislim, da je absolutno preveč in jaz razumem, da je hotel Gibson z tega narediti, ekstrapolirati to trpljenje in res ga postaviti v samo bistvo svojega filma, ampak tukaj me res zgubi. Meni je pač to preveč. Strinjam. V bistvu bi rekel, da je Gibson šel premalo, en korak premalo. No? On celo reže stran ob najhujšem trpljenju, trpljenju, rečemo temu. Meni je najhujše pri bičanju. On vzame tiste neke kremple na bičanju, nekaj ono stranje. On ko še pol rečejo, kako obrnite ga, veš tisti Rimljan, zdaj ga pa obrni, pa nekaj kao, ne? Gibson začne rezati na Marijo nazaj, ne? In potem ona hodi po nekem hodniku, pa kao folk jo objema, pa se dotika, pa tako naprej, medtem ko slišiš v ozadju štetje v latinščini in tako naprej. Gibsonov point se tle zgubi. Če bi vztrajal pri svojem originalnem konceptu, kao pokaže trpljenje do konca, vztraja do konca, imej ta body art, torture porn do amena. Tako je. Ja, in mislim, da tukaj se mi zdi, da v bistvu kao potem prideš do teh vprašanj, kao, ne, a veš, predolgo je, predaleč je, kao, zdaj mi začneš ilustrirati nekimi slow motion, uporabljaš mi on levo, desno, ne, če bi po moje vztrajal do konca, mislim, da bi bil bolj učinkovit. Absolutno, če bi bil res ostal pri tem verizmu in ne bi sekal z nekimi pač temi flashbacki nazaj in tako. Hotel sem še tudi komentirati. Hotel sem tudi sam še komentirati, se to ni povezano tega pač Satana. Jaz mislim, da je tukaj Satan, pač tudi jaz mislim, da je tudi Satan v vlogi tega skušnjavca. Satan mu vrt Getsemani je najbolj pomembnejša pač ta točka, ker tam je Jezus, ko reče, pač ne gre ta kelih mimo mene, je Jezus izraži čisti človeški dvom, noče iti skozi pasijon, noče tega trpljenja, rad bi se mu izognil čisto človeško in tukaj mu pač Satan pač ponudi, se lahko ne. Ja. Narediš tako, tle bi mogel tleskniti s prsti, pa ne znaš. Pa ne znam, se prečujem vsem poslušalcem, skratka, recimo, tako naredi in ga ne bo. Ne rabiš, ti si Bog, ti lahko narediš karkoli. In to je pač, kar je recimo v zadnji Kristusovi skušnjavi, kar je tisto, zaradi česar mene pač zanima, je to, zakaj, mislim, da imaš ti, to je odpoved moči in to je meni, ker je Jezus najbolj zanimiv lik, ne? Ker on je Bog, on je utelešen Bog, on bi lahko rimske vojake spremenil v zajčke, ne vem, karkoli naredil, pa ne uporabi svoje moči, zato ker hoče iti čutiti, kaj ljudje čutimo na nek način, hoče biti človek pred temi ljudmi in se meni tu zdi ta njegova dilema fenomenalna in zato jaz mislim, da Satan tle ne da kaže, kako da on vpliva, ampak mu ves čas kaže možnost je, v vsakem trenutku ti lahko to prekineš, samo naredi, tako, mogoče bi te malo dopolnil, mislim, da film bolj kot, film želi povedati, kao, da on se sprijazni s tem, zakaj je bil vsem poslan za to, da naredi, to njegovo poslanstvo, on izpolni, niti nekaj, veš, da ima za on moč spremeniti Rimljane v bla, tako si ti rekel, v zajčke, kakorkoli, ali pa jajčka, ampak da se sprijazni... Si dodal jajčka. To sem jaz dodal, to je moj dodatek. Samo da bo v zapisniku. Ne, ampak veš to, on dvomi, pol še očeta, prosim, ne spusti me skozi to skošnjavo, oče ti, ki si vse mogočen, in pol ko stopi kači na vrat in ko gre skozi sodbo farizejev, ko še mu on reče, a si mesija ali nisi mesija, ja, sem mesija, ne, ampak takrat se on sprijazni s tem, zakaj je bil poslan tukaj. Tako, prevzame svojo vlogo, ki mu je domenjena. Ja, točno to. Bolj kot pa tisto, da ima vse mogočnost, da se mora samo odločiti za neko foro. On se mora samo odločiti, da izpolni svoje poslanstvo. Ja. On se sprijazni s tem, da kot da zašteka v nekem snu, jaz sem res zaradi tega tle. Ja, to bolj, no. Ja, sprejme mora, v bistvu to je neka predestinacija, s katero se on mora sprijazniti. On ve, da to se mora zgoditi. Točno to je. In je tako. In tukaj je meni pač on zanimiv kot lik, ne? In se mi zdi, da pač zaradi tega meni recimo pač ta, se pravim, Kristusova skušnjava toliko zanimiv, vsaj knjiga, ne, ker točno se s tem ukvarja, ne? Kaj je on takrat mislil, zakaj je to, kaj je in tam je pač celo tam mu Satan, zdaj pač kvarnik za vse tiste, ki niste brali pa gledali, mu še na križu ponudi alternativno prihodnost. Ti bi se poročil, imel otroke, živel bi kot normalen človek
in on tako kot v nekem tem, to kar potem v vseh ZF serijah, mislim, da uporabijo enkrat to foro, da nekdo živi nek life, pa ugotovi, ne, to je simulacija, to ni res. In pač se odloči za tisto nazaj in podre in to tudi pač Jezus pač tukaj naredi. Ne. Ti me ne boš premamo, jaz vem, da to moram narediti. In se mi zdi tukaj pač tako. In meni mal manjka ta neka poetika, misticizem, religiozna izkušnja znotraj tega, ki je ne vidim v tej napol koraka, ali je zdaj to realizem, ne, ni, ker ima še uno ni do konca, noč ne zveš o njem. Glih teme pojta, veš, to se mi zdi, da v bistvu Gibson zgreši ta message. V bistvu vera pa misticizem ni prisoten v telesu v tem smislu, kao v samem trpljenju. Gre se v razkoraku od tega, ne? Mislim, zdaj nočem biti le neki douchebag New Ageski, veš, gre se za to, da pač... ampak nočeš okay. biti, ja. Ne, sprejmi to, potmi to, daj, sprijazni se, skita keli. Še vedno imaš možnost, lahko se odreči. Ampak veš, na pol banalno se potem zdi, ko v bistvu takšen lik reduciraš na samo zgolj res prikaz trpljenja, na to fetišizacijo. Ne? In tukaj se mi zdi, da pač film lahko učinkuje na res tej ravni, zgolj na tej ravni. Da pač Jezus je trpel za nas. In to je to, ta stavek, ki potrebuje samo to brezvezno piko. Ne? Ni pa nič več onkraj tega in to Gibsonu mogoče še najbolj zamerim, da v bistvu ni šel več tega povedati, ali pa da ga to ne zanima. Ne? Da je zgolj res samo ta ena brezvezna dimenzija. Ne? Ja, super, ja. Se strinjam. Drugačno, jaz sem že omenil, pač zadnjo Kristusovo izkušnjavo imamo sicer, še tudi, ker jaz mislim, da film sicer me Igor pač pravi, da kot si omenil, ni tako dober, no? Mislim, je zanimivo. Jaz sem ga že malo pozabil, moram priznati. Jaz bi samo omenil, da sem toliko star, da se spomnim, ko je bil film v kinu, ker sem hodil takrat k Veruku in nam je župnik rekel, da ga ne smemo gledati. Ja, sej tudi knjiga bila dosti cajta prepovedana, pač, ampak Kazancaki se izhaja iz neke te grške, pač njihove... neke pravoslavne tudi lučine, znotraj tudi pravoslavne cerkve, še neka pač lučina in tam je to neko drugačno mišljenje, pa tudi tam ga nisem preveč maral, tako da to je še kar zapletena štorija. Hotel sem še to reči, ne, to je tudi, mi to je omenil, to je najbolj pač tisto leto največjih zaslužkarskih filmov, ne. Zdaj pripravlja se nadaljevanje tega filma, ne, v bistvu je že posnet. Ali se snema, ali kakorkoli, ampak vsekakor film bo prišel najbrž ven za Veliko noč, tako da naslednjo, po mojem. Naslov je The Passion of the Christ, dvopičje Resurrection Waits Part 1. Now he's got a gun. Ne, res Part 1. Okay. Jep, tako da bomo 2 letih lahko gledali. Samo par dni, pol pa gre. 40, ne? Ne, ja, ne, oprosti, dragi moj. Ni 40. Ni 40, sorry, a je 40? Ne vem, ne spomnim se, kako dolgo. Dobinkošti. Ja, Dobinkošti je 40. Oprosti, imaš prav. Mora biti Dobinkošti, ki se takrat digne, gre nazaj. Čeprav ni tako, da bo v drugem delu ne bi bilo celo, kako pride v pekel. Ne, zdaj ne bi bilo v prvem delu, kako pride v pekel in tam obračuna in ne vem kaj. Možno. Tako da ta del ne bo tako realističen. Je pa kljub temu, da se pač cela zgodba zgodi 3 dni zatem, igrajo isti igralci, ki so igrali pred 20 leti. Ne vem, kako. Peter je isti, pa Jezus je isti, pa mislim, da Marija. Okay. No, Juda, ki se pa je grdo postaral, pa hvala Bogu, umrl. Ja, v prvem delu. On je v peklu. Ja, to je tudi res. Final boss. To je v božanski komediji. On pa Odisej, pa še eden. Čistem na koncu. Ja. Kdo je tretji? Fak sek 3 so. Pozaval sem že. Vedno mi je bilo weird, pol pa je tam Odisej, pa tako, why? Pa tako, aha, Rimljani niso marali Odiseja, why? Če se zgubil. Ja, to sem pač hotel reči. Zdaj, v zadnjih letih ti si še, Igor, pripisal nek par teh filmov. Ja. V zadnjih letih, recimo, ker tale epska biblijski film je bil zelo popularen v 50-ih, recimo, pa vse še tudi v 60-ih še precej. Imamo med tem se nekih je našteti, recimo 10 božjih zapovedi, Kuvadis, Ben-Hur, da gre te storije vrtolti. Jaz se spomnim, to smo mi, ko sem jaz bil otrok za Veliko noč, smo to skozi, so bili ti filmi in smo to skozi gledali, recimo, ne? Ampak zgleda, da je ta žanr pa res
skoraj bolj kot western izumrl. Ali misliš ti, da ga je vseeno dovolj danes? Ne, potem pač nekaj časa ni bilo to in, 90-ta so bila zelo antireligiozna nasploh. In tudi 80-ta so zelo to na stran v bistvu porinila. Tudi recimo sploh, če gledamo ameriške medije, nobenem sitcomu nihče ni bil veren. Ful je bilo, to je bilo izrinjeno. Jaz vem, da ko sem bil v srednji šoli na izmenjavi v ZDA, so mi ljudje razložili, da poslušajo Christian rock in to je bilo tako, kaj pa je to? Tako kot MTV rock, samo da Christian, pa tako, wow. To je bila čist ločena subkultura, pač vse te krščanske stvari, ki ni imela toliko vsaj uspešne filmske produkcije, bilo je pa glasba, pa bilo je gledališče, pa take stvari. In basically edini film, ki se ukvarjal z vero, je bil Dogma v 90-ih in Stigmata. Ne, mislim, da si te horror zadeve. Ja, okay. Tle imaš, End of Days, mislim, da je že bil 2000, ampak... okay. Ja, ne, valjda je bil 99. Tle imaš, zato ker pri horrorju pač ponovadi je apokalipsa povezana z Biblijo, ampak je vse tako zelo, pač so mogoče tudi duhovniki, ne nazadnje tudi v, se pravi, hočem reči Exterminator, ampak ne. Exorcist. Exorcist, hvala. Tudi v Exorcistu je v resnici kao verski film, na koncu se zatečejo k župniku in tako, ampak to je samo res na ravni obreda, pač nikjer ni tle neke blazne religije, mama ni verna, ni tle zdaj neke poante tega. Kasneje so te neke verske teme, v novem tisočletju so te verske teme začele prihajati mainstream bolj, recimo zagotovo se spomnite Keeping the Faith, film, ki ga je režiral Edward Norton, pri nas je bil Jake Bryan, mislim naslov. Točno. Edward Norton, Jenna, kaj je že bila ta? Od skladatelja Elfman, pa Stiller. Ben Stiller, ki igra, ki je župnik, on je Rebaj. Pa sta zaljubljena v isto žensko, pa samo en jo lahko ima. In to ni župnik. No, sej pač ne, imel si neke pač religija se je malo nekako odvračala. In tudi do 9/11 si imel še občasno, ki je tudi muslimane not. Recimo v onem sci-fi filmu, ko ima Vin Diesel oči, kaj je že Pitch Black. Aha, ok. Ja. Ampak ok, pol pa so začeli tudi verske filme delati po uspehu tega. In sicer imeli smo med drugim tako od velikih spektaklov, bil je Noah 2014, ki ni bil nikomur všeč. In so vsi takoj ven padli, da pač je herezija, tako ali tako, imel si basically neke transformerje noter in... Golemi so. Ja, golemi so. Niso bili prav golemi, ampak weird fucking movie. Jaz celo nisem gledal, to je ta režiser, kaj že, no? Darren Aronofsky, ja. En redkih, ki ga njegovih nisem gledal. Ja. Mene ni bil tako slab, no. Mislim, ni najboljša stvar ever, ampak pač čisto okej. Polko je to upgradeal z Mother, mi je bilo tako, ok, you're gone somewhere. Okay. Ne, jaz menim, da njegova wrestler pa Black Swan sta mojstrovini, večina drugih stvari pa nečist. Ampak ok, no dobro, Noah je bil, ki je bil zelo, rečemo, ezoteričen. Ben Hur, ki so ga dali režirati ruskemu režiserju, tako da pač vse homoerotični elementi so bili avtomatsko ven zrezani in je bil veliko CGI-ja noter in pač brez duše čist. Grozen CGI. Ne, tisti pač Chariot Race je bil res boring zaradi tega na koncu, to pa res nekaj, kar deluje v originalnem filmu. Tisti Chariot Race je res the balls, no. Potem je Exodus posnel Ridley Scott, ki je rekel, ok, jaz kot, on ni ateist, ampak je agnostik. Agnostik.
In je rekel, da če mene nekaj v tej zgodbi prepričalo, bom jo pa znal povedati tako, da ni zdaj neka verska propaganda, no ni je znal. Predvsej boring film, Waste of Christian Bale kot Mojzes. Pol je bil Mother od Aronovskega, ki basically je ljubezenska zgodba med Bogom in zemljo, ki potem celo Biblijo pove skozi to. In ne bi se ti jaz spuščal. Imamo lahko kdaj Anu Jurc, pa se pogovarjamo o tem filmu, ona je tudi full fejnica. Prvo so pa bili še indie filmi, Mary Magdalene z Joaquinom Phoenixom pa Rooney Mara v glavnih vlogah, ki sta se pol poročila, kar se mi je zdelo lušno. Še bolj zabavno se mi je zdelo, ona punca, ki je igrala Whale Riderko, torej Legend of Whale Rider, legenda jezdece kitov, je potem posnela The Nativity Story, tako je naslednji film, in je z fantom, ki je igral Jožefa, sta se poročila in imela otroke takoj, ko sta bila 18. Aha. Ja. Ampak Iris Jožef, oče. Moj bog. Sorry. Kaj? No, pa je še, ne vem, Fatima bila v teh dogodkih. Fatimi, to je bil kar gledano tudi pri nas. Jesus Revolution je en dokumentarc. Pa ne vem, ful je teh verskih, ampak ne biblijskih, v glavnem zdaj, kasneje nastalo. No, ampak mislim, vseeno, glede na to, da se dela drugi tale film, tudi ne nazadnje glede na to, da se dela Gladiator 2, ne, kar je tudi neka vrnitev enega žanra Sand and Sandals, recimo, ki ga tudi nismo imeli že lep čas, ne, v resnici. Mal so to so res bili eni žanri, ki so tam z začetka filma, zvočnega filma, recimo, ne. Ja. Zdaj pa se zgleda, da se mal kot da vračajo. Ne? Ja, v bistvu film ima takšen 20-letni cikl, da se malo obrne, tako kot vsa nostalgija pa trendi in kakorkoli. Yeah. Ampak, ko bom reči, da ti odgovorim na originalno vprašanje, jaz mislim, da pač zlata doba Hollywooda, tega studijskega Hollywooda 50-ih in 60-ih, ne, je zelo kontekstualno pa zgodovinsko pogojen fenomen. Hollywood je v bistvu ogromno gnarja metal noter v te velike epopeje, ki se je hkrati htela pečati za novo tehnologijo anamorfnega filma, Cinerama, Vista Vision in tako naprej. Po drugi strani sem imel geopolitične fore, ne? Hladna vojna se ravno kar začela in seveda je Amerika, Zahod, kakorkoli bomo temu rekli, se htel ponašati za nekimi temelji Zahoda, bila v velikih bunny rabbits na rekovajih tlele, in sem imel te velike zgodbe, no? In ogromno denarja se je metalo v te zgodbe. Ne? Ben Hur je bil ena največjih produkcij, potem The Greatest Story Ever Told z Maxom Sidovom, pa 10 zapovedi in tako naprej. Ja, pri čemer 10 zapovedi je pa merchandising legendarni film, ker Američani so tisti film je dal ven te 10 zapovedi iz filma, tablice, in potem so povsod Američani, kjer so začeli furati, da bojo to dali, ne vem, 10 zapovedi v sodne dvorane ali pa whatever, so točno replike iz teh filmov, zato ker je filmski studio uspel toliko pušati, da se prodajajo te replike, da je pol ta pač replika iz tega filma postala dejansko simbol sama po sebi. Kar je, mislim, da edino, kjer se primerja nekako, kako daleč je prišel merchandising, je pač V for Vendetta in Guy Fawkes maske za Anonymous in vse ostalo, ki nima nobene veze s tem filmom več, ne? In ga daleč preseže. In pač merchandising. Lukas je po mojem se učil nad tem. Ja, pa Dune 2 popcorn. Ampak no, point je, da se mi zdi, da zakaj takšnih filmov več ni, ne? Kot prvo nimaš več te infrastrukture ali pa nasploh zagona v smislu ideološkega boja, po drugi strani imaš pa alternativne filmske pristope tukaj, ne? V Ameriki imaš v bistvu zelo močno krščansko filmsko produkcijo, tu v Sloveniji imaš nekaj tega malega, ne? Ki v bistvu zelo zadovoljuje potrebe ne? Tega obiska. Ker ne pozabiti za Mel Gibsonov, ne vem, če sem omenil, ali sem že omenil, vseeno, Mel Gibsonov Passion je tudi bil promoviran na ta način, da se je Mel Gibson
pogovarjal z verskimi vodji, ne, in jim pokazal, pa se pogovarjal, pa ne vem, ali je to ok ali ni ok. Hkrati pa pošiljal propagandni material za ta film, pa DVD naprej k cerkvam, pa ločinam. Poglejte si, vam je to ok, pridite v film gledati. Pa to je bil super material potem tudi za misionarske zadevce njihove, ne? Da lahko potem ta film uporabljajo ne vem, v Afriki in tako naprej. Takšne, ja. Res, to je res, pač enostavno res je. Res si predstavljamo nekaj tako, a boste katoliki, pridite k nam. Ja, pogledajte. Kaj pa če ne? Tle pred 25 minuti se šele začne. Ampak ja, moj point je, da v bistvu za uspeh tega filma je PR, tako kot pri Barbenheimeru, bil odločujoč. Zdaj, a je to možno ponoviti? Seveda, da je, ampak mislim, da pa ni tako enostavno. Manjše produkcije je to težje. Hollywoodskim filmom se to več ne, mislim, hollywoodskim produkcijam se to pa tudi ne splača vedno. Ja, ne, mislim, kot so pokazali Exodus, pa Noe, pa remake Bena Hura, oni so vrgli 100+ milijonov not, pa niso dobili takega denarja. Ampak veš, naprej, ajde, Ben Hura, ko omenimo, ne, Ben Hur je tako zelo velika stalnica, velike nočine, ampak veš, Ben Hur je toliko več kot zgolj verski film. Ja, seveda, toliko več, ne, a veš, ne pozabi to, koliko Oscarjev dobilo, 11, nekaj tazga. To je v bistvu zgodba o izdajstvu, prijateljstvu, bratomoru, uporu proti oblastem. V bistvu Ben se sprehodi od cele stratifikacije po celotni strati kao družbe, od reveža do vrhunca. Akcija je, ni da ni, veš, mislim, to je res epski v velikem film. Ne? In potem koliko vpleten od Jezusa, ki ga minimalno noter, je perfekt, da ti poda ključno sporočilo krščanstva, za razliko od Pasiona. Vsekakor, ja. No, veš, tako da kolikokrat če pa lahko poveš Jezusovo zgodbo, mogoče je to glavno vprašanje, ali pa kakšen je sodoben Jezus, to je naslednje vprašanje, veš, sodoben portret Jezusa. Pa če še reči, da imamo Jezus fatig, ali kaj? Ne, sploh ne, veš, ampak meni se zdi, da v bistvu se itak osvežuje ta portret, ne, zdaj pa, veš, a je to, ne vem, se nimam odgovora na to, jaz nisem producent. Jaz mislim, da sicer je malo zdaj tudi spet geopolitična, pač ukrepijo se ta konzervativna gibanja, vsaj v tem bolj nekem militantnem, bolj organiziranem gibanju. Ne. Jaz si predstavljam, da recimo tudi pri nas, če zdaj pride pač ta naslednji film ven, bo to kot neka, da ga lahko sfurajo skozi neko kampanjo, to je krščanstvo, to je naše korenine, to smo mi Evropejci, dajmo to gledati proti, ne vem, priseljencem, ki zdaj prihajajo in te. Se mi zdi, da se take filme tudi da zelo hitro zlorabiti, kakor ne nazadnje, da vseeno ne pozabimo omeniti, da seveda ima Gibsonov film tudi marsikatere probleme z prikazom Židov, skratka Judov, ker je pač do neke mere absolutno, jaz mislim, da je antisemitski v tem prikazu, kako jih prikazuje, stereotipizira in tako naprej. In tukaj je vedno, jaz mislim, da pri teh filmih ta problem, kako boš ti ta film lansiral. Ne? Tako, kot si ti rekel, Ben Hur je zgodba marsikaj več in je zelo človeška in je tudi tako nekaj čist drugega, ne? Tukaj je pa čista, še posebej tako kot Gibson, ker gre res čista religija. Ne? Ta film je res že na neki meji, mislim, to je propaganda. Tako da tukaj mogoče mene vseeno malo skrbi, kako se bo to vpelo v trenutna dogajanja. Ja, mislim, da vseeno, veš, njihove te manjše krščanske produkcije zadovoljijo te potrebe. Studio po moje ne zanima to, ker tudi ne vem, mislim, studiji imajo probleme že z Marveli, pizda. Kaj šele, da bi zdaj, veš, Jezusa, razen če bojo Jezusa dali v Avenger. Je pa res, da tudi Superman pride ven. Superman. Ker to sem vseeno hotel omeniti. In bom omenil, ko je Zack Snyder gledal Passion, to je njegov origin story. Ko gleda Passion, je kokice in je tako, slow motion, trpljenje. Ne strinjam. Zato, ker je Scorsese gledal in je Scorsese to že naredil zdavne. Pa niti ne v zadnji skušnjavi, kot že v Raging Bullu pa v Goodfellas. Ja. To je res. To se bolj sliši. Pripravljeno je. Včasih je zgodba zato, ker je boljša. Ne more biti resnica.
se ne more primerjati zgodbo. Ja, ampak, Veš, kako bi moj pokojni ata rekel, prašnop se, tu sem te čakal. Definitivno je Snyder delal zgodbo Supermana kot Jezusa, dost bolj Jezusovskega ga je naredil, kot so ga prejšnji poskusi in dost bolj, kot bi ga Tim Burton. Okay, Tim Burtonov Superman, to bi pa rad videl. Je pa se Nick Cage, vsi so že test screening, mislim, test obleki ga imeli pa vse. Ja. Napadi na foro, to je samo past, ki te je postavil. Skušnjavec. Po drugi strani, a je lahko bolj Jezusovski Superman kot Nick Cage? Evo, samo skušnjavec. Drugače, jaz osebno mislim, da je v bistvu v Man of Steel po moje Snyder zajebal. Ko je šel toliko hardcore noter v to ikonografijo. Ne? Ja. Pa ni samo s tem filmom. Ne. Ampak, če nekako probaš destilirati izdelek, ki ga imamo pred sabo, torej Man of Steel, ki vse fura nekako do tistih zelo bednih Aronofsky zapopadan simbolike, simboliko, pardon. Ne? Tam mislim, da me zgubi, ker ono lebdenje v vesolju, v Kristusovi pozi, v odrekanju, pa ne vem, v borbi za očetom. Veš, vse tiste fore, ki se mi zdi, da je malo overboard. Če bi se tam zadržal, bi boljši film bil. Mislim, začetek mi je pa krasen. Man of Steel. Otroštvo pa vse tiste malikovsko. V končni fazi, jaz mislim, da v resnici pač tukaj brez heca, Jezus je prvi super junak in dejansko origin storije, ki jih imamo mi danes, zelo sledijo tudi Jezusovim, pač kako je on čudež, da je delo kot otrok, če gledaš vse to. S kakšnimi temi je pokrifi, recimo. To gre zelo potem. Ne nazadnje tudi Nolanov Batman je zelo Jezusovski lik. On vzame krivdo za umor, koga že pač župana ali kaj že vzame preko pač od Two-Facea nase, žrtvuje se za njih. On se je že pripravljen dati čaša mimo mene. Jaz grem z Bejbo, jaz grem z Maggie Gyllenhaal. Ne. On je, ko gre za čaše, on vedno does it come in black. Okay, dajmo še na kratko. Še eno stvar, sicer prej si omenjal Gladiator 2, ki ga snemajo, ne? Ja, so ga že posneli, če sem prav razumel. Mislim, da celo z Polom Mescalom in ne vem, kom še vse. Prva verzija scenarija jo je naročil Russell Crowe, kmalu po uspehu prvega filma, ne? In sicer, da jim nekako ne bi neke pravice zapadle, so rabili scenarij in on je rekel svojemu dobremu prijatelju Niku Caveu. In Nick Cave je napisal scenarij za Gladiator 2, pri katerem gre torej Maximus v Afterlife, kjer pač je njegov Afterlife, ker je bil Rimljan, gre do rimskih bogov, ki mu rečejo, mi ful zgubljamo na veljavi na zemlji, daj ti beg spraviti tega Jezusa povzpetniškega in se on vrne in bori z Jezusom. To je fucking film, za katerega bi George Harrison moral dati denar, žal je pokojen, ampak to bi bilo fucking amazing. Okay. Russell Crowe proti Jezusu. Ta epizoda je sicer tako. Prva runda. What? Ja, jaz sem hotel vseeno, mislim, nekaj še moramo omeniti življenje Briana, Briana življenje, ki še nismo čisto naredili. En najboljših filmov ever. No, eno stvar bi še samo omenil, glede Pasiona. Zdaj v Jezusu smo prijeli, še vedno nismo šli k njegovemu sosedu Brianu. Ena serija, Weeds, Ganja, po naše, ki mislim, da na Sky Showtime najdete, super serija. V prvem delu je glavna junakinja gospodinja, ki preprodaja ganžo in eden od dilerjev, ki delajo za njo, je srednješolc. In ona dva se menjata pač in on reče, da ni imel toliko vreo biznisa, da je zdaj v kinu, kaj je tisti dokumentarec o pticah francoski, ko letijo z njimi. Ja, pozabil sem že, kaj je. No, v glavnem tisti A ni kanadski, pa goske so? To, whatever, to. Zgrešil kontinent, ampak ja. V glavnem, da ful ima biznisa, ki prodaja vsem, ki grejo to gledati, ne? Da ni imel toliko biznisa že, odkar je bil v kinu Passion. In ona reče, ker ljudje so se zadeli za Kristusov Passion, to je disturbing. Ne? Pa on reče,
not as disturbing as seeing it not stoned. Lej, žal v slovenščini joke ne deluje. So, he who is without sin throw the first stone. Ja. Ne, jaz sem ga trezen gledal. Ja. Jaz sem ga tudi gledal, samo se ne spomnim, da sem ga v kino gledal. Ne, jaz ga nisem v kino gledal, jaz sem ga včeraj prvič gledal. Jaz sem ga v kino. Prvič si gledal Passion včeraj. Ja, sem povedal, da ga je prvič gledal. Res? Ja. To sem ne zamudil, to komunikacijo. To samo vidim. Ampak Briana si pa že gledal. Briana sem pa gledal. A smem predlagati alternativni naslov te epizode? Okay. Ježešna in njegov sosed. Zelo dober naslov, Ježešna in njegov sosed. Okay. Torej, Life of Brian smo že povedali prej in je krasen film. Meni, jaz vem, da ko sem ga prvič videl enkrat na TV-ju, da je bilo to tako, kaj to gledam. Tak res. Tak ugotovil sem, da je to zgodba, mislim, po mojem sem bil v osnovni šoli še, ugotovil sem, kjera zgodba je to in ugotovil sem, v čem je joke in potem tisto, ko on pridiga in govori random stvari, ampak ne dokonča stavka in so vsi, ti si mesija. Takrat sem pa bil pol čist na tleh. Ja, meni je, dostkrat. Jaz sem ga parkrat že pogledal, pa mislim 2 dni nazaj še, ne vem, kjerič, no, skratka, zelo dobro se postara, ful malo CGI. Za tiste, ki ste občutljivi na CGI. Ampak tudi zelo malo kolaža. Tudi res je. Ja, premalo kolaža. Jaz mislim, da premalo kolaže. Več kolaže, prosim. To je predvsem satira. To je kao glavni žanr, ne? Tako Monty Python, če veš, pol veš, kaj boš dubu. Najbolj pa mi je uspešno pri filmu to, da se v bistvu ta satira zelo malo postara v tem smislu, kao da ima dober message v tem smislu, kao pa da nagovarja za blode verske gorečnosti, no? Pa da obrača to v pristen, lep humor. Da se dela norca iz tako vernih kot nevernih, kot prešustnih, kot tistih, tudi Jezusa, na pol malo kao, ne? A pa vsaj sledilcev, no? bolj kot Jezusa. Ja, jaz moram tudi reči, da recimo mene malo ne preseneča me, da je prepovedan, ker ljudje prepovedujejo vse. Ampak v resnici to ni film, ki bi bil fokus delanja norca iz vere ali pa iz Jezusa ali pa iz tega. Jaz mislim, da je dosti bolj širši, kar se tega tiče. V resnici je, če tako gledaš, so ene kakšne stvari, to, kar si ti rekel, to slepo sledenje nekim figuram, ki ga lahko v resnici prenese z lahkoto tudi na politično prizorišče. Ne rabiš gledati to. Ampak versko, valjda, ne zato, ker je politično na te ravni po modelu verskega v resnici. Absolutno. Ampak drugače pa ne. To, meni se v bistvu zdi, kar si ti rekel, recimo, zelo kritika ene te salonske levice. Jaz v njih, teh upornikih vidim točno to. Itak, to je itak. A veš, zasedamo in pol una prileti, ne, Briana so glikar aretirali, križali ga bojo. Nujno zasedanje in spet se usedajo in prvi plan je to pa to pa to. Ali pa recimo en mojih najljubših štosov, ki se je tudi po 11. septembru čudovito postaral, so samomorilski napadalci. Mislim, kakorkoli jih imenuje, skratka, pač zaštihajo se in zdaj smo jim pokazali. Ampak še bolj zanimivo to, če gledamo, kako se je postaralo, ker on zahteva židovski kos za križanje, da ne sme biti Samaritan zdrav. Kar je pač Samaritanci in odnos do Židov v Bibliji je not, tako da je iz tega vzeto, ampak dejansko smo kasneje prišli do pač one zgodbe, ko ona ženska ni smela sedeti na izraelskem na letu izraelske letalske družbe, ženska, ki je preživela Auschwitz, ni smela sedeti poleg enega tipa, ker je on zahteval, da kot ortodoksni jud ne sme ženska sedeti poleg njega. In smo prišli do tega, veš, Pythoni so pa naredili film o tem. Pač, ne, hecno se ene stvari postarajo. Ne? Po drugi strani pa to, ko so šale iz tega, da ima človek govorno napako, glej, vemo, da so narobe. Ja. Ampak... A so? To ne.
Okay. Mislim, se imajo te neke stvari, ki so zelo na meji, ampak kakšne stvari so pa, jaz mislim, da tisto, kar jaz pri Pythoncih vedno najbolj občudujem, so pa zelo kompleksne, recimo. Ko ti rečeš, delajo se norca iz kolonizacije, rimske kolonizacije Bližnjega vzhoda, ampak na kak način se delajo, ne? In to recimo, pa tudi to so res univerzalne šale, ker so to uporabljali pri Brexitu, ne? Isto foro so naredili, ne? Ker pač oni, pa kaj nam je Rim dal, ne? Tisto je tako, ker bi si ti avtomatsko predstavljal, da seveda bo so oni na strani ljudi na Bližnjem vzhodu in so proti Rimu. Ampak, ko pa pomisliš, pa je tako res, ni tako enostavno, ne, kaj so nam dali, kar ta neka retorika črno-bela spet, kaj so nam pa oni dali, nič, pustimo. Razen medicine, akvaduktov, kanalizacije, miru, te fore. In meni je pač to všeč, ta mešanca, čeprav recimo, meni to ni najljubši njihov film. Jaz moram reči, da meni je, Sveti Gral ljubši. Ja, Sveti Gral je bolj abstrakten. Tukaj je pa res, da je to edini njihov film, ki ima res zgodbo, ki ti lahko rečeš, da je od začetka do konca eno škoda. Linearne. Ostali malo razpadajo. Meaning of Life itak ne štejem tle, ker je v bistvu iz par poglavij, ki nimajo. Bolje tak sketch show. Sketch show, pač jaz imam njihove serije rajši, pa imam raje to kot filme. Mislim, da so serije boljše, da je serija boljša, ampak vseeno mislim, da pa tukaj pač dodajo pa neko pač to linearnost, to neko štorijo in tukaj jim pa res najbolj rata to povezati, se mi zdi, od začetka pa do konca in seveda zakaj se on pridruži odpornikom zaradi ženske, ni zdaj, da je on zdaj neki ne vem kaj, verjetno on pač pristopi do njih in išče način, kako bi prišel in pol ga on vpraša, sovražiš Rimljane? Ja, zelo. Kako zelo? You're in. Mislim, ni bilo posebej težko, te stvari so mi... Zato tudi, ko ga jebajo v glavo, kva pa imaš to za nek futer tle na tej bejzbol ekipi, tekmi, ali v bistvu je gladiatorska klanja. Ne bi prodal nek proper food, mu rečejo, pa vseeno kljub prigovarjanju, da mi je eno vrečko nosov, whatever. Se strinjam, čisto lepa mešanca vsega je, tako kritike, tako ste rekel, salonskega levičarstva, hkrati pa veš ta logika Jezusa kot človeka, ki je tam v tej zgodbi, sicer Jezus je prisoten v tej zgodbi, ampak je stranski lik, oziroma v ozadju, Brian pa je tle, je sam nek najstnik, še zgodba se začne z pesmijo o Brianu, ki se je rodil in je postal deček in je bil najstnik in je potem bil moški in zdaj ta moški želi seksati. On želi biti samo pač free od svoje mati ali whatever pač je. Mislim, njena zgodba je po moje tragična, kljub temu, ona handla, po moje. Ona handla, po moje, samo to. Terry Jones je fenomenalen kot mama. Odličen je. In nasploh je meni to, pač res mi je zabavno, ker so res oni skoraj v vseh vlogah. Skratka, oni se skrivajo kot teroristi, hkrati zunaj trkajo kot Rimljani, tisto me tudi kako se skrijejo. Mi je tako, da best gre noter, seveda v hišo, ne vem, tako 50 unih legionarjev, pride ven, ne, noben ga ni, medtem ko en samo glavo vrečo na tako da imajo par teh nekih, jaz mislim, da zelo kompleksnih in zanimivih. Tudi sami joki so v bistvu zelo. Dostikrat smo že omenili, kao SNL style humora ali pa slapstick humor, tle pa v bistvu ta zelo Monty Pythonovski humor lahko posredno. Naprimer ta latinski joke v smislu slovnice. Kako se napiše, pa ga legionar Briana tiši k temu, da bo grafit napisal pravilno, da ne bo to za neka spakedravščina. Stokrat ga ponovi, seveda. Mislim, to je tak zelo specifik Monty Python humor, kar se mi zdi, da je od njihova odlika tle noter posredi. Da hkrati političen pa blablabla, je ta humor, satira precizna. Pač pri njih nikoli ni ta satira, res samo satira, vedno gre v nek absurd, kjer pač se malo zgubi ta satira, ampak hkrati postane neki... Kaj je ona sekvenca bežanja Briana, pa ga kar naenkrat vesoljska ladja pobere in on z dvema alionoma, absurd, pa prija nazaj, pa kao vsi normalni, kao ta
Izgodilo se je, ne? Tako, in to je edina tam scena. Hkrati pa seveda, mislim, res, tudi nam je ful dobro, ko se vedno odpre okno zjutraj gol in tam je množica in pol mu odgovarja, no reče, bodite sami, pač individualci, vsi, bodimo individualci. Razmišljajte svojo glavo, razmišljamo svojo glavo. Pa kao, sledimo čevlju, ne, sledimo, kaj je že tisto? Buči. Takoj se ločine začnejo. Ne, ta čevelj je simbol, tega, da moramo stopati za njim. Pa moja ena najljubših je una, ki je totalno absurdna, z unima dvema ječarjama, ki on tam je ki pač ko, on je nor. In pol on gre in ona dva tako kar normalno. Tako. Zakaj? A veš, nobene fucking logike ni v tem. Pa moj najljubši je pa itak un prerok, ki začne. In prišel bo dan, ko otroci staršev ne bodo več vedeli, kam je foter odložil one ključe, včeraj ob 3, ker jih ne bo več in stvari bojo izginjale in je tako. Ja, v resnici od vseh unih pekla in ne vem, zgodilo se bo ne vem kaj, morja bo izstajali, najbolj grozna prihodnost. Da ne najdeš več stvari, ki si jih tam, ki si jih odložil. Zato, ker pekel je banalnost. Ja. In je tako, na trenutke so res noro, sublimni na nek način ta humor. Pozna se, mislim, čeprav ne moreš reči, da je to intelektualističen humor, se pozna, da so oni ful naštudirani. Oni so ful različnih jezikov govorili in ful brali in je tu odzadaj ful ene filozofije in drugih stvari, ki so jih vpletli not tudi dostkrat podzavestno, brez nekih namenov. Tudi, da greš med joke o slovnici, o latinščini, pač zato, ker si se učil latinščino in veš, kjer je napake si naredil, pa boš naredil joke za to, ampak ga narediš tako dobro, da tudi ljudje, ki ne znajo latinsko, bojo zaštekali, da je to joke o šoli in teh stvareh. To, mislim, ful je dobro to narejeno. Ja, v bistvu to je res, če je pasijon, Mel Gibsonov pasijon, velikonočen film za vernike, je to Brian, je velikonočen film za ateiste, ali pa vse skeptike. Ja. Zune, zraven. Mislim, po drugi strani dejansko ni žalil do katoliške vere. Čeprav oni so imeli orang probleme. Oni so imeli na YouTube, mislim, da cela serija teh intervjujev, ki so jih imeli na BBC-u, kjer so imeli soočenja, Monty Pythonovci z kako se že reče, Archbishop of Canterbury pa Nadškofom. No, se nima veze, pogledajte si, če vas to zanima, pa ga zelo uspešno zagovarjajo. Meni se zdi, da niso nič žaljivi ali poskipljivi ali kakorkoli, da so precej racionalni, pa da so vedeli, pokaže se tudi tle, da so vedeli, kaj delajo, da ni zdaj kar neki. Mislim, ta humor, ki gre na vero, je zelo tako, pač to sledenje in tako, hkrati pa je včasih to tako čista banalizacija nekih prizorov, pač Jezusovega predavanja na Oljčni gori, nekaj imaš včasih slike z trumami, ki ga poslušajo, oni pa se pač vprašajo, kako je on tam zadnji slišal karkoli, in reče, blessed be the meek, in on, what? Blessed be the Greek? Meni je še boljša ona, ki potem ponovitev, ko skuži, kao, the meek, isn't that nice? They really had a good time. Veš, kao, neka buržujka tam v zadnji, kao, ni to lepo, res lepo. Oni si pa res zaslužijo. Tisto je res dobro. Pridi ga tam na začetku. Tako da mislim, da pač Monty Pythonovski ta humor, meni je res žal, ker se mi zdi, da kakšne stvari dobro so se včasih poskušali, včasih SNL rata, kakšna taka absurdna situacija, ampak zelo redko, ker ne grejo čisto. Jordanu in Pilu in Kiju in Pilu je včasih tudi ratala, kakšna bolj taka, ampak drugače pa je meni žal, ker ta humor je mal, mislim, je noro ga težko, jaz mislim, da tu ali imaš to, ali pa nimaš. Ne, SNL ima to nezavidljivo pozicijo, da v bistvu vsak teden moraš forati. Mislim, da iz nove generacije, ona ta mala, ki je imela z Jason Momoa, naprimer, on tenis sketch, naprimer, ona je sposobna nekaj tazga, medtem ko večina ima pa ta stand-up logiko. Ampak to je, ne moreš zameriti tega, ker je pač čist drug humor. Mislim, seveda. To je čist druga logika. Kaj ne rečem še? Mislim, pri Monty Pythonovcih imam vedno problem, ker je tako težko jih
razlagati ali pa pogovarjati. Veš, vsi joki postanejo še bolj banalni ali pa jih relativiziraš v nule, ker težko jih je v tekst dati ali pa v pogovor. Veš, ker vseeno je pa nekaj, kar moraš videti, prebrati na večjih ravneh. Ja, mislim, to je tako, da razlagaš joke. Ne moreš razložiti joka. Mislim, če ti ni smešen, ti pač ni smešen, tudi če ti ga bom jaz razložil zdaj. You got to be there, man. Edino, kar gre razložiti, je, da pa veš, da to je film, ki se zaključi s križanjem, ker vsi zapojejo Look on the bright side of life, kar je komad, ki ga večina ljudi pozna. In nikoli, če niso videli tega filma, niso pomislili tako kot ti na križanju. Tako. To poje ljudje, ki so na križu. Ne, jaz res takrat, ko sem ga poslušal kot otrok, verjetno si nisem predstavljal ljudi, kako na križu to pojejo. Jaz mislim, da je to bolj ali manj tono. Ob Monty Pythonih nimamo kaj dosti povedati, čeprav dejansko, če bi kadarkoli delali epizodo Monty Pythonih, tudi ne vem, če bi imeli kaj več od tega povedati, so blazno smešni. Ajde, dajmo provocirati folk, če te poslušati epizodo Monty Python. Javte, bomo pogledali vse še enkrat, jaz jih zdaj že dok nisem gledal. Mislim, na Netflixu je vse, ne? Na Netflixu so zdaj celote. Jaz sem prednje bil Netflix, dobil DVD in sem jih gledal, s Cimri smo jih vsak dan gledali. Tako po 2-3 dele. In smo ugotovili, da smo postali malo neumni. Ne moreš non-stop tega šopati. Ne, veš kaj je, nevarno smo te bajno, da sem s Tinom imel, ko smo začeli hoditi, ko padeš not, pa kao ful okolica te začne čudno gledati, ker sam ti veš ti joki furajo, veš tak ful... if you gotta be there, tako ste rekli. Nevarni so. Mogoče pa je prav, da se jih prepovedali. Prav je. Ta blasfemični Netflix. Okay. And now for something completely different. Tako. Zdaj nekaj posebno drugega, ali pa tudi če ne, Star Trek kotiček. Mito, ti si praviš, da je, se pravi, domnevam, da tukaj Mel Gibson tisto, kar ti je bila referenca. Ja, mislim, referenca je passion/stajenja. Torej Star Trek film Trojka, Search of Spock. Kljub temu, da v bistvu to dvojko bi lahko interpretiral na maščevanje, mislim, ta maščevalni moment, žrtvovanje prijatelja za to, kot se je Jezus žrtvoval. In potem... Pa še to, da se oba hočeta žrtvovati, ampak samo tistemu, ki je boljši, to uspe. Ja, to je res. Ajde, sure. Ne, mislim, Search for Spock dejansko ima direktno biblične citate v smislu teh imidžev, ko v bistvu Kirkov sin pa Savik iščeta Spocka, naletita na njegovo tuniko, hodita po njej, to je direktno z Biblijo vzito. Ponovno vstajenje Jezusa prikazano direktno, kao v znanstveno-fantastičnem kontekstu. Potem cel planet se imenuje Genesis, kao Genesis Project. Malo more je teh nekih bibličnih novozaveznih in starozaveznih imidžev noter. In ta film je najbolj hkrati direktni pa subtilnih, medtem ko imaš Petko, ki je pa kao, are you God, why does a God need bla bla bla. Ampak to je Shatner bullshit. Scheitner bullshit. Scheitner. Dobro, pustimo tisto ob strani. Če se gremo na to, Star Trek tudi to najde noter. Prej si pa omenil ta sci-fi moment ali pa fantastičen moment, kjer ti na koncu življenja zavrtijo neki, kako bi tvoje življenje bilo. Imaš pa TNG epizodo Tapestry, kjer Q Picarda zafura skozi to alternativo. Kaj če ti ne bi bil takšen heroj ali pa joke, ki bi se pustil zaštihati na osikancu, pa bi bil nek bolj mik. No, ampak mislim, to je tudi božičen film, Ja, drugače je še ena referenca, ki ne smemo pozabiti, če smo pri Mel Gibsonu filmu, in to je Back to the Future. Kjer imaš tam, ko Marty odigra Johnny B. Gooda in on pokliče čaka, pač, a slišiš tole? To je za me isto, kot ko Gibsonov Jezus izumi jedilno mizo. Nekaj najbolj absurdnega, kar sem kadarkoli slišal v lifeu, in ljudje bojo tako sedeli in imeli tako in tako, wow. Jezus, you're far out, man. Mislim, tako res, kaj je bil ta prizor? Čist bedarija. Ja, res, rabo je sem še enega tesarja, ki bi šel mimo, pa tako,
Ljudje bo že tako jedli, dajmo to delati. Okay, Ampak ja. Okay. Skratka, na hitro še bomo poročali o tem, kaj gledamo, beremo, špilamo, poslušamo. Igor, ti si neke stvari pogledal, vidim? Aha, ja, pogledal sem Three Body Problem. A si že vse pogledal? Ja, predlagam, da delamo epizodo, to je The Shit. Čakaj, to sem ena sezona? Ali... Ena sezona je, pokrije celo prvo knjigo, pa dele druge, pa tretje, ki se dogajajo v, rečemo temu, sedanjosti. Ne bo nadaljevanje ali kaj? Bo, zato ker knjige prva se dogaja v sedanjosti, druga in tretja se obe začneta v sedanjosti, pa greta v prihodnost, pri čemer pač vse je to logično znotraj stvari. Serija je super. Jaz bi samo rekel, da eni ljudje znajo delati ful dobro serije po knjigah, ki so že napisane. In mogoče, če se ne bi lotevali delati stvari po knjigah, ki niso napisane. Ne razumem, kaj je to referenca. Res ne. What? Ja. Skratka, res. Bomo mislim, kar se tiče priredbe enega kompleksnega materiala, je to wow. Okay. Kako se reče wow po kitajsko? Tudi noti omenjen The Wow Signal. Ja. Na Mitotov predlog in ker pač imam 10-letno hčerko, sem pogledal Avatar. Zakon! Kaj sem podpadla pod pasom. Mito in touch with the kids. Sorry, in a good way. In a good way. In a good way. Ja, upajmo, da res. In a good way for you ali za njih? Okay, you had to go. Avatar, The Last Airbender. Okay. Ja, res je tudi fajn. Tudi bi lahko imeli kakšno epizodo. Meni je bilo zelo všeč. Kaj ne gledate stvari, ki jih jaz ne gledam? En tak Star Trek-iš vibe ima občasno. To se mi je ful dopadlo, ker pač potujejo, pa pridejo do novih ljudi, pa se naučijo nekaj novega. To mi je bilo ful všeč. Gledal sem Monarch Legacy of Monsters, to mi je bilo malo manj všeč. Čakaj, to je zdaj tudi konc. Okay, mogoče bo še dalje, ne vem. Ne ga provocirati. Kind of boring, dogaja se med Godzilla 1 pa Godzilla 2. Ja. Tako da smo res rabili vedeti, kaj se je zgodilo. Tako da zdaj, ko grem gledati Godzilla 4, ja, vem, kaj se je zgodilo takrat, whatever. No. Lepo. Vedno je fajn gledati Kurta Russella, samo ful je bolj fajn gledati stvari, ki imajo dober scenarij. In v kinu sem pogledal en thriller, ki je full fucking svinski in je dober in reče se mu Mother's Instinct in v glavnih vlogah sta Anne Hathaway pa Jessica Chastain. Gre pa za remake belgijsko-francoskega filma, ki ga je naredil en drug francoski režiser in je štorija, da dogaja se konc 50-ih ZDA, Suburbia, oni dve sta najboljši prijateljci, sosedi, njuna otroka hodita skupaj v šolo, vsi so full happy, pol pa eni otrok umre. In pol se film začne, da misliš, da tako suffer trpljenje tega, ki preživi, ona ima nervous breakdown. Pol pa dejansko postane thriller in pol je fuck. Zelo dark, zelo dobro narejeno in Chastain in Hathaway super odigrata in super carici sta, da ste si upali to narediti, tak film. In pač čist zaključek je to, kot da je belgijski film in ne ameriški. No, ok, super. To moramo deliti tvojo ceno na naših omrežjih. Ja. Ampak ja, definitivno sem si tudi jaz označil, da moram to pogledati. No? Ja, pol boš med manj kot 500 ljudmi. Jaz sem šel na pač prvo večerno projekcijo, tako je začel film, pa nas je bilo 5. Hura. Ja. Ja, le, dobri filmi včasih rabijo izbrušen okus. Mito, ti si samo enega smeška z velikimi očmi. Ja, nič nisem več tako gledal. Kuhinjo si gledal. Ja, kuhinjo si gledal. Šraufo sem. Lahko pogledaš, kak je Jamie Oliver. Ali pa, a je to? Serije. A je to? Ja, kvečemo ona lahko mene gledate. Ja, jaz sem pogledal Argyle, ki res ni posebej dober, no. Meni je bil še kar nenavaden, čudna mešanca akcija in komedija ne gre v redu skupaj. 2 prizora sta ok, komedija pa malo menj zgreši, pa to skakanje med se pravi obema igralcema, češ ker ga ona vidi kot tega svojega špiona, se mi je zdelo mar tako zelo se privlečeno.
Koliko vredno pa igra Dua Lipa? Tisti par sekund mislim, da pove 3 stvari. Aha, torej toliko dotkov v Barbie filmu. Dobesedno to, kar si v traileru vidiš, mislim, da je še kakšna minuta več. Ko divja na motorju, skratka ni neki, ne vem kaj. Torej sem za brez veze kupil karte za koncert. Mislim, da ne igra posebej dobro in da so to ugotovili in da so ji dali zelo omejili njeno vlogo. Pa pogledal sem Madame Web, ker sem pač da bom vse pogledal. Moram reči, da celo tako meni Dakota, ki je ne maram absolutno, ki mi je lesena oko ne vem kaj. Tukaj ni to, se mi zdi še kar simpatično. Sem film, ne vem, no. Scenarij je pač kar neki, to je kao pač origin story in dejansko si prav rekli, ok, origin story je, zakaj rabi to neko več kot to. Pač bodi to in je ta story kar neki vleče se, veš, kaj se bo zgodilo, ne vem. Akcija je precej slaba, tako da ni bog ve kaj, no, moram priznati, no. Pa Sidney Sweeney sploh ni oblečena v nuno, tako da... Zakaj sem to sploh gledal? In pa, da to še ne pozabim, to sem bom še dodal zraven. V Londonu sem pa pogledal Hamilton musical. Tako da za vse tiste, ki se boste kaj potikali v Londonu te dni, naslednje dni ali pa naslednja leta, ker ta musical bo še igral, mislim, da je igral zdaj že 3 ali 4 leta v Londonu. In je fun, no, jaz moram reči, da prvič sem bil v živo na musiclu, no. So me sodelavke do zdaj že vabile vsakeč, ko smo bili v Londonu, pa vsakeč sem se zelo opravičil in nisem šel. Pač, in šel v sobo brati knjige. Ja, nekako tako. Leto sem pa šel, no, skratka, in sta šle sodelavke še enkrat gledati Hamiltona. Zraven mene Američanka, ki je videla originalni Hamilton, se pravi z Mirando, je jokala ob tistih pač prizorih, ko ljudje umirajo. Jaz nisem jokal, ker pač nimam srca, ampak vseeno se mi je pa zelo dopadlo. Pa tudi tako, moram reči, da karte niso bile tako drage, jaz sem dal 45 funtov, kar pač ni najbolj pocen, ni pa tudi, jaz mislim, da je to ful dražje v resnici. No? Ja, v bistvu je. Pa sedel sem tako na balkonu, da sem res videl direkt dol, ni bilo tako, res si videl vse, čist fajn, no? In res huda produkcija. No? Igrajo pa to skoraj, mislim, da parkrat na teden, pravi že kar nekaj let. No? Teater, kot se spodobi. Tako da, blagor njim. Smem samo neki intervenirati, interveniraj, ajde. Intervenozno. Sveti duh je posegel. Ja. In bo rekel kaj? Veš, ko smo imeli vprašanje, v zapiskah bom nekaj pustil. Ne? Ja. In to je upodobitev pasijona križeva poti in križanja v zahodni umetnosti. Ker smo imeli vprašanje, pa smo zelo malo omenili. In Ločani me bojo obesili za Šila in Kopita, če namenim Škofjeloškega pasijona, najmanj. Za Šila in Kopita? Sorry, I misspoke, ampak ok. Satan, skušnjavec. Ja, seveda, pejte gledati pasijon, ko bo. Kdaj ga bomo lahko videli, veš, imaš kak inside info? Nimam, pejte na webpage, pa si pogledajte, zato ker v bistvu tile datumi se vedno zamikajo, ne vem, enkrat je bilo zaradi covida, ne vem zdaj, a bilo leto zaradi poplav, ne vem zakva. Vem pa, da se na 5-6 let ta cikl obrača. Ja, zdaj ga že nekaj cajta ni bilo, se meni zdi. Ja, ampak lej, mislim, to je produkcija, ki je zelo huda, pa če lahko zamižiš onkraj teh groznih upodobitev ali pa takega bežnega antisemitizma, ki pač je prisoten v srednjeveškem pasijonu, je to res huda zadeva, no? Ki jo priporočam čisto vsakemu, da pač enkrat doživi. No? Ja. Ampak v bistvu, daj povej, kaj za tiste, ki še nikoli nismo bili tam, kak v bistvu je to v mesto upeto in kateri del pasijona se vidimo. V bistvu vidiš celoten pasijon. Torej tako v filmu skoraj. Ja, v bistvu Mel Gibson sam je osnovan... Šel v Škofjeloko. Upam, da ne. Ampak... Mel Gibson je Škofjeločan. Kratka zgodovina pasijona, kar se tiče evropejskega logike pasijona, je, da je to nadaljevanje nekih Easter drama, se imenuje, torej velikonočna drama, ki se je začela v 10. stoletju. V 13. stoletju pa se je razvilo v pasijon, ki je torej ulična predstava. Škofjeloški pasijon je na UNESCO-vem seznamu in je najstarejše ohranjeno dramsko delo v slovenščini in najstarejša ohranjena evropska režijska knjiga. Zato je na UNESCO-vem seznamu. V Škofjeloški pasijon posebej je torej 13 slik pasijona, Kristusovega pasijona. 13 postaj. 13 postaj. 800 prostovoljcev. V Škofji Loki postavijo 4 odre
za gledalce in pač ti se, ne vem, na mestnem trgu usedeš na enega in pač počakaš, da ti te slike mimo šibajo. In to je to. 1-2 ure traja, mogoče malo manj, je pa res izkušnja. No? Dogaja se pa pač ponovadi v zgodnem aprilu, kadar pač je velika noč, tako da se toplo oblečete in to je to. Ja. Kaj naj rečem? Skoraj tako dober, kot pust na Ptuju. Ne, res je boljše. Šumar, kaj si rekel zdaj pravkar Šumar? Nekaj zelo šumarskega. Je rekel. Ja. Glej, vsej ni onih ciganov, tako da. Dornovskih, tako se reče. Ja, okay. Tle moram res popustiti, mogoče boljš malo antisemitizma, kot pa dornovski cigani. Ostalo v zapiskih bi pa rad samo dodal meni najljubše uprizoritve v slikarstvu in kiparstvu in performansu in v teatru. Pasiona ali pa križanja, no, v zahodni umetnosti. Tako da tu imaš od Giota do Piero de Francesca Mantegna, Michelangela, Caravaggia, Chris Burdna, za čuda, Andres Serrana pa Herman Nietzsche. No, tako da to so zelo... Ali je tale od Chrisa Burdna trans agenda? Ne, sploh ne. V bistvu je to izjemen performance. Gumanje. Ne. Niti približno, ne, ampak ta performance se je zgodil, Burden se je v bistvu prikoval z žebli na, žebli, malo, čakaj, samo malo, na easy. On je bil kot prvo body artist, ne? On se je v enem performanceu pustil ustreliti v ramo. V temu performanceu se je privezal na Volkswagenovega hrošča v garaži, v Kristusovi pozi, ko je bil križan, zgolj privezan. Zdaj pa cel performance je pa... Ja, ne prebit, ampak moč tega performansa je, ker je ta Volkswagenov hrošč potem do amena navit. V smislu, da polno na plin stopljen in ta motor kriči, medtem ko je Chris Burden gor privezan. Je v bistvu kot neko kričanje tega človeškega telesa, mašine, nora, mislim, je en video na YouTube, pejte si ga pogledati in je izjemen prikaz, neka interpretacija, ne vem, kako ti naj rečem, ni telo, ni sam zvok, veš, kao nek dober mišljen ga je. Ena je provokativna, tale pis Krajsto Cerana, ki so ga marsikje obsodili, prepovedali, kakorkoli, on je dobil smrtne grožnje zaradi tega, kjer je pa razpelo potopljeno v kozarcu urina. In je fotografiral to, Andrejo Serrano. Meni je izjemna fotografija, provokativna vsekakor, ampak ima pa neko estetiko, ima neko toplino. No? Pardon, res. Sorry, no. Nočem biti nesramen, ampak folk je kritiziral, kao je Vorin si Kristusa dal kao noter, ampak če greš onkraj tega nekih tehničnih zapiskov, kao ima neko estetiko, kao ta fotografija pa to dejanje. Tako da pogledajte si to. Še bolj provokativno je pa Herman Nietzsche in The Origins of Mysteries Theater 6-day play, je pa 6-dnevni teater, to je Herman Nietzsche kao en umetnik, ki se zelo rad ukvarja z Gesamtkunstwerk umetnostjo, no? Ali kako naj temu rečem. In je pasivno prizoril, v bistvu Herman Nietzsche zdaj že pokojen, no? Kar hardcore artist, ki se okromno ukvarja z telesnostjo, za v bistvu mislim, da bi Gibson se lahko prnjavno navdihnil, ampak če bi sebi bilo to, kar je prikazal, še bolj grozno bilo, ker on pa Herman Nietzsche oprizarjal ogromne orgije mesa, prav karneval v dobesednem pomenu. Ne vem, statistov, igralcev, več 10 igralcev, statistov, ki se ukvarjajo z mesom in s krvjo in s tem delajo sliko pa performance. To so ogromne zadeve, teater je to, kjer hkrati delajo ekipe, skulpture, performance, gledališče, sliko. Težko je ločiti tega v temo, ampak pejte si pogledati, ni za vsega, priznam. Namenoma sem zbral to, ker mi je pač nekako zanimivo, no? Razmišljati o tem, ne da bi zdaj to gledal. Ostalo so pa pač zelo take renesančno baročne izpeljanke Kristusovega pasiona, ene boste poznali,
naprimer meni osebno je Matiju Grunwaldov Isenheimski oltar, križanje, ker je v bistvu Kristus takrat bil zelo provokativno uprizorjen v zelo takim razpadajočem razpelu oziroma v razpadajočem telesu na križu, kar je bilo oranžonkatno za 16. stoletje oziroma 1512. Pa še par takih zelo hardcore zadev. Meni predvsem je od Franceske Vstajenje, kjer pač prikaže Jezusa, ki pride ven iz groba in ima takole eno nogo na grobo gor, kot da kao, I'm here, motherfuckers. Prav tak, kot nek gangster, razumeš, stopi ven z palco in mi je prav bede slika. Za 15. stoletje se mi zdi to huda slika. Res huda slika. Cool. Najbližje, kaj pa lahko greste gledati, pa vam priporočam, je pa Giotova kapela Skroveni, kjer je celotno Jezusovo življenje, predvsem pa njegov pasijon, potem tudi prizorjen. Je pa zgodna renesančna umetnost, Giotto je zelo pomemben umetnik za renesanso. Predvsem mene je vedno, me navdihne njegov Judežev poljub, ta njegova freska. Tako da ja, pejte se pogledati, tega malo more. Kje se da to videti? To je v Padovi. Ni tako daleč. No. To je zelo blizu. Giotto je res zelo pomemben umetnik. Vem, da ni tako čislen ali pa omenjen ponavadi kot Da Vinci, Michelangelo in bla bla, tako naprej. Ni eno od Turtlesov. Ampak to je hardcore zadeva. Ok, super, hvala Mito. Hvala Mito za to zelo presečno priporočilo. To so moji favoriti. V bistvu namenoma sem spustil ven Caravaggia, dal sem en lik noter, Veri Caravaggia Easter, kjer je v bistvu en seznam Caravaggiovih del, ki se prav ukvarja z Kristusovim pasijonom, več slik je imel. Gre se od bičanja do križanja, do snemanja s križa in polaganja v grob, do, mislim, da še celo potem vstajenja, ko ne je verni Tomaž, nekaj šlata tam. Ki potiska roke v rano. Ja, pa mojega favorita Rembrandta sem tudi spustil, ki ima tudi, pri slovenskih umetnikih bi lahko omenil Janeza Bernika, ki ima eno serijo grafik v pozno v karieri, v bistvu nekako se vrnil k veri, pa je v njegovem značilnem stiklu delo ene akvatinte. To tudi priporočam, da se poiščete, pa še ena par verskih je, ampak nima veze s pasijonom. Tiste bom spustil na stran. Ok. Kratka, poslušali ste versko-umetniški podcast. Lej, pač to je moj poklicna deformacija. Ja, ne, si super, ker to so dobre stvari. Mislim, hotel bi... Hvala. That's the good stuff. Jaz res ne vem, kaj to s to tem in mislim, sploh nisem si predstavljal, da take stvari so. Mislim, mi se v glavnem ukvarjamo s popularno kulturo v smislu Mel Gibson film, ki je basically fucking trash. Ne bi se pogovarjali o slikah. Mislim, lahko imamo enkrat žanr o slikah, nočem samo jaz potem v mikrofon bulj. Ne boš, jaz bom imel mnenje. Super. Lahko še povabimo Mašo. Z veseljem. Pa delamo Damijana Hrsta. Vem, da ni naš žanr prvenstveno, podcast temu namene, hotel sem samo omeniti tu, ker bil sem piker do Gibsona, ki je zelo enodimenzionalno prikazal. Zahodna umetnost, in res poudarjam, zahodna umetnost je pa tu imela orang prste vmes, kako je Jezus bil prikazan na križu in tudi kako je Jezus potem nekako se zakorenil na ta belopolt prikaz, včasih je blond, včasih ni. To je vse posledica renesančnih naporov. Tako da, če vas za to zanima, mislim, vam v zapiske tlele predlagam ene par istočnic. Ja, super. Drugače, vse ta upodobitev Jezusa Kristusa je potem privedla do vrhunca tega v 10-delni seriji History Channel, The Bible, kjer ga je odigral Diego Morgado, ki mogoče ne zna igrati, ampak je bil znan kot Hot Jesus. To smo zdaj rabili. Je pa ta serija še bolj mene navdušila, kot s tem, da so pač imeli Hot Jesus, zakaj pa ne? S tem, da so naredili knjigo po seriji. Yes, very meta. Biblijo. Ne, dejansko pač v bolj sodobnem jeziku napisano, tako da lahko berejo ljudje, ki berejo romance, zgodovinske romane in se ne rabijo obadati s temi
težkimi besedami in talenti in tako dalje. Ljudje, ne. To je bila že naša 185. epizoda in prvi velikonočni special. Poslušali ste podcast, ki se oglaša na Mail Bot, podcast za serijo filme, risanke, špile in knjige vseh žanrov, od Ev do Z, ki ga gosti mreža Aparatus. Z vami smo bili Igor Urnebesni Harp. Kaj pa sem tle napisal? Aha, Mito, jaz sem dodal jajčka Gegič. Ja, seveda sem je. Okay. In Aljoša, Jezus ni zgodovinski lik. Tole epizodo smo posneli pri meni doma, zato so moji sosedje naše režanje poslušali ekskluzivno predčasno, za kar jim bomo zaračunali. Upam, da bodo zaradi tega naslednjič, ko bo kdo parkira pri meni, manj težili. Hvala, sosedje. Če vam je bilo všeč... Poznaš ta joke? Veš, kdo je tisti edini, ki posluša obe strani argumenta? To je sosedje. Če vam je bilo všeč, kar ste pravkar in danes slišali, delite, všečkajte naš podcast, naročite se nam preko vaše najljubše aplikacije oziroma ponudnika podcastov, dajte nam kakšno oceno na Apple Podcasts ali Spotifyju, spremljajte platformo Aparatus z odličnim in raznovrstnim izborom podcastov in če ste prepričani, da ste prav vi novo utelešenje Boga Očeta, njegov drugi prihod, prosim, naredite ta čudež, da bomo kaj zaslužili od podcasta Obot. Meni se ne da več v službo, dajte no. Penzije itak ne bom dočakal, hvala. Bomo dali za ofer, ko bomo naslednjič pri Maši, ampak najprej zrihtajte, ker dokler moram med tednom v službo, bom v nedeljo spal. Na Twitterju nas najdete kot @podcast Obot, na Facebooku in Instagramu smo podcast s K-jem, Obot brez pikic vmes, sicer pa najdete vse pomembne povezave tudi v drevesu povezav oziroma na Linktree, ki ga najdete na dnu objave. Vabimo vas tudi na naš Discord server, kjer lahko klepetamo o vsem tekočih epizodah, o tem, kaj žanrskega konzumiramo ali bodemo konzumirali, sprotnih kratkih recenzijah in še marsičem. Na družabno mrežo še vedno tudi delimo rajcere, prikolce, novice sveta žanra in druge zanimivosti in tja lahko smerite vsa vprašanja, pripombe, komentarje, fotografije vaših zajčkov in jajčk, predloge, kaj bi za vas pogledali. Naslednjič, tole je bila že 185. epizoda, dragi oboževalci in oboževalke. Naslednja epizoda 6. sezone je na vrsti 9. aprila. O čem bomo govorili, ne vemo še čist dobro, mogoče Fred Body problem, če smo že pri tem. Se torej poslušamo takrat. Hvala vam za vašo pozornost in še eno propagandno sporočilo, za katerega sicer nismo plačeni, ampak Kurja Polt se poslavlja 19. aprila. Če imate čas, če ste z Ljubljane ali z okolice, ali pa imate kakšnega frenda, pri katerem lahko krešnete, pridite 19. aprila, to je petek, v Ljubljano, v Kinodvoru bojo še zadnji, mislim, da 4 ali 5 filmov, nekaj takega, skratka. Poglejte si program, karte se še dobijo, ampak zelo malo jih je še, tako da pohitite in se nam pač skratka pridružite vsaj meni, ki bom tudi tam pri gledanju in slovesu od Kurje poti. Labodi spev, Kurje poti. Tako. Kurje spev. Kurje spev. Čau! Ok, dovolj, nehamo, režemo tu.